Moški so zdaj ratal ful bolj ranljivi in nimajo več neke vizije v življenju. Obstaja partner, ker bo prišel v naše življenje, nam bo obrnil vse na glavo in bo vse fucking perfect. Nam manjka v življenju pač ljubezen. In ko ti vidiš, da je neka oseba tam zate prisotna in da ti da ljubezen in dotika, je mogoče nisi dobil od staršev, nisi dobil od sebe, od partnerjev, te lahko ful pohila. Eko, se pravi Lora. Maja, lepo pozdravljena. Hvala, ker se je udržila. Sem se prav veselil tega pogovora. Hvala za vabilo. Ja, malenkost. Tako da še malo tematsko obarvana pisarna. Je, taka, ful je lepa. Taka terapevtska zelenje. To zdaj snemamo v drugo. Prvi smo en mesec nazaj z Janim Kovačičem in tako kar fajn taka pisarnica. No? Tako da. Še enkrat hvala, ker se udeležila, sem se ful veselil tega pogovora. Zdaj mogoče za začetek sem si zamislil, da se najprej ti predstaviš na hitro, kaj počneš in potem bomo videli naprej, kako nas zapelje pogovor in tako. Okay. Jaz sem Maja. na socialnih omrežjih in v bistvu tudi tako v svetu počasi začenjam delovati kot pleasure mermaid. V bistvu podpiram podjetje z tega in moj cilj, moja vizija je, da opolnomočam ljudi na področju spolnosti, čustvovanja, čutenja. Predvsem pa mi je fokus nekak intima in odnosi, torej sem tudi svetovalka za intime odnose, hodim tudi, obiskujem tudi šolo, v bistvu ameriško somatsko institucijo, kjer se v bistvu učimo za sex and relationship coach. Tako da imam neki znanja, imam neki izkušenj, predvsem pa imam veliko želje po raziskovanju tega in tudi mislim, da tako po vseh teh letih želja še ni usahana, tako da mislim, da bo to kar nekaj, kar me bo spremljalo celo življenje. Mogoče se bo vmes malo transformirali z področja na področje, ampak se mi zdi, da bo ostal fokus na tem. No, lih zaradi tega sem te povabil na podcast, ker se mi zdi ta tema tako spolnosti kot sensualnosti, čustvenosti, spiritualnosti je ful pomembna, ampak se premalo govori. Tudi mi nismo še govorili na tem podcastu našem o tega, tako da bo fajn bo malo poklepetati. Ja, tako da tako bom videli, ne, upam, da bo zanimiv pogovor, oziroma vem, da bo zanimiv. Daj mi prvo povej, zakaj ime Pleasure Mermaid? Ok, jaz sem imela, mislim tako, kako ne rečem, tam okoli 20-ga leta sem, oziroma 22. leta sem začela raziskovati malo to holistično seksologijo in v bistvu sem ugotovila, da me ful zanima. Ampak takrat sem bolj raziskovala zase, poslušala, začela sem s podcasti o Juliet Allen, to je v bistvu ena avstralska seksologinja, ful dobra, svetovno znana. In pa sem pa jaz v bistvu nekako eno leto zbirala pogum, da bi jaz o tem začela govoriti, ker se mi je v življenju nekako se poklopil, ker sem že kot mlajša, ne vem, par košarki, ki smo bili v garderobi, sem bila jaz tista, ki je začela te tematike in sem videla, da je puncam bilo ful lažje, ko so v bistvu imele pobudo strani nekoga, da lahko se o tem začnejo pogovarjati. In tudi veliko prijateljic je že takrat v, ne vem, pri 15 letih hodil k men po neke nasvete glede spolnosti, orgazmov, čeprav sama sem v bistvu imela bolj kot ne takrat samo neke teoretične izkušnje. Ampak tudi s tem pač lahko v človeku do neke mere daš informacijo, mu pomagaš. Ne? Tako da Pleasure Mermaid je pa vršel iz to besedno iz tega, okay, kako bo zdaj men, kako bo moj vzdevk, kaj bo, ja, kako bo moje ime, brand, ne? Ja, brand. Čeprav, mogoče se še nisem zavedala, da bo to moj brand, ampak tako sem v bistvu takrat začela zbirati ime za socialno mrežje. A ne? In jaz sem se vedno kot mehna počutila povezano z morjem. A ne? Jaz sem uživala na morju, jaz sem hodila 20 let na isto lokacijo vsako leto, poletje na morje. Pač nekdo bi rekel, da je to totalno dolgočasno, ampak jaz sem tam preživela 3 mesece, pač kar je bilo počitnice, ne? Pa še mogoče še počitnice vmes. In mene to ful pomenil, jaz se spomnim, ker sem tako kot mehna plavala v vodi in pa sem se usedla tako na dno morja, ne? In sem sam sedela in mi je bilo ful dober. In sem se počutila tako, kot ena morska dekica. Pač počutila sem se res povezana tako z delfini, z ribami, tako, ne vem, res čutam to morje in potem, ok, sem bila tako, ok, kaj mi je všeč, ne, in se tako morje mi je všeč, ok, morske deklice sem tako, čutam neko povezavo, zihar sem lahko še na prejšnjem življenju, ne, tazga. In potem mi so prišel ta mermaid iz tega, ne, in pa sem tako, ok, ampak ne moram biti sam mermaid, ne,
In pa sem bila tako, ok, to, kar jaz, moj cilj v življenju je, da uživam. Ne? Mm. Torej, užitek je meni, ne samo tist kratkotrajen užitek, ampak užitek je meni ljubezen. In v bistvu sem pozdružila pleasure in mermaid in to je pleasure mermaid. Oh, tako da, neč ptazga, ampak tako, zame je velik pomen. No. Ja. Užitek, daj malo se ustavi pri temu, se pravi, kaj misliš s tem užitek? Ker se mi zdi, na eni strani, itak vsi želimo ta užitek, po drugi strani pa ima ta užitek tudi neki odzadi, kot nek, neki temačne, kao, da ne bi smeli uživati. Ja, to se je tako zdaj dobro, dober stavek povedal. Jah, tako, jaz bom rekla, da se užitek deli nekak na dva dela, ne, saj ljudje ga tako delijo, en je tisto užitek, ga ljudje dojamejo v besedi užitek, torej tist kratkotrajen, slab užitek in moramo tudi vedeti, da pač užitek je ful negativno zaznamovan tudi strani medijev, ker mediji so to pobrali iz cerkve. Ne? Cerkve. Pač cerkev je užitek predstavila kot greh. In zato pač cerkev je predstavila tudi spolnost kot greh in to se vse povezuje in si ti kratkotrajni užitki, čeprav jaz bi rekla, da prava spolnost oziroma spolnost, ne bom rekla prava spolnost, ampak ena oblika spolnosti, ki jo mogoče ljudje ne poznamo, ni kratkotrajen užitek in je lahko ljubezen. Ne? Poznamo pa tudi spolnost, ki je kratkotrajen užitek. Tudi s tem ni nič narobe, če je balance med temi stvarmi. Tako da, kaj si še enkrat poveta stavk? Kaj si ga rekel? ja, na eni strani je pa užitek tudi ful pomemben za nas, ne? Čeprav ima nek negativni pridih. Ja, mislim, moje vodilo v življenju je pač, da uživam življenje. Ne? Mm. In zdaj to meni pomeni, da sem srečna, da grem k temu notranjemu miru, notranji sreči in predvsem, da najdem to ljubezen znotri sebe in jo potem delim z drugimi. In da to ljubezen delim tudi preko spolnosti, pač s partnerjem, a ne? Partnerji, kakorkoli. Tako da ja, pač užitek je meni ful pomemben. In na koncu koncev vsi, tudi celoten kapitalizem, ne, to, kakor se borimo proti užitku, je celoten kapitalizem zgrajen na užitku. A ne, užitek, to, da v bistvu dobiš pohvale, ki dobro zgledaš, da imaš dobre stvari, to je vse tak nek kratkotrajen potrditev, kratkotrajen užitek. Ne. Kakšna pa razlika med tem kratkim užitkom in dolgim užitkom, ker recimo zdaj jim je prišlo na misel užitek, se pravi ta dopamin, socialna mreža, ki je spet neka oblika kratka užitka. Ampak se mi zdi, da naša družba gre zmeraj bolj v ta kratkotrajni užitek, kar povzroči ta rollercoaster dopamina, se pravi ti hoče zmeraj več dopamina. Po drugi strani pa tist dolg užitek, ki si ga omenila, ne, pa je drugačen občutek, pa tudi bolj pomemben, jaz mi zdi za nas. Jaz bi tukaj rekla, da je ful v bistvu povezan z notranjo srečo in notranjim mirom. Ne? Zdaj, kjera stvar, kaj jo narediš, ti prinese, torej, kakšen užitek ti prinese, da ga analiziraš praktično, ti prinese kratkotrajen užitek, uno pač, da neki časa, one 5-10 minut si srečen, poti pa pač dopamin dol pade in to je to, ali pa pač uživaš pri temu, ko dosežeš nek cilj in ti to prinese pač daljše zadovoljstvo skozi življenje, ne? Pač, da je v bistvu ta užitek dolg, da začutaš to notranjo srečo in da te pripelje bližji k sebi, bi jaz rekla. Bližji sebi, kako to misliš? Ker recimo, jaz razumem, kaj si s tem misliš, ampak dosti ljudi je še malo tak abstrakten pojem. Torej, da te prinese, da te pomiri, da mogoče to stvari ob, kateri uživaš, da te znotri usreč, da te v bistvu da ti pomaga pripeljati sebe do sebe, do notranjega užitka, do tega, da si bolj srečen, da se bolj spoznaš, da se bolj čutiš, bi jaz rekla. No. Ne iskanje nekih zunanjih, ne? Ja. Potrditev, ja. Ampak bolj notranje. Ja, in tudi v bistvu, ne, ta, koliko je tega haja, ne, zdaj večji, ki je haj, večji je lahko lov, a ne, torej višji, ki greš lahko nižji, a ne? Zdaj, če si pa v bistvu ti nekje počas napreduješ, da ni toliko tega klanca, a ne? Da greš počas in da pol v bistvu greš lahko tako gor. Tako, da si predstavljaš v ne matematične grafe. Ja, se tu je pri vseh stvareh, ne? In pri, ne vem, pri prehrani je krvni sladko, ne? Bolj kot ti narase, bolj pade, isto je pole pri kofeinu, pač vseh, ne? Pa mogoče jaz bi, tukaj, to mi je, sem se dobro spomnila zdaj. Ja, da
tudi, ko, naprimer, da si ti v tem nekem užitku, ne, pa če pride neko čustvo in spremeni tvoje stanje čustveno, zdaj, ali se lahko vrneš nazaj, ne, potem, ko to čustvo gre, ali pač v bistvu ta užitek sploh nima pomena več, ne. Torej, naprimer, da greš na neko pico, poješ neko ful dobro pico, pa se ti pol po pici zgodi neki ful žalostnega, ne, verjetno se pol po te žalosti, ko ti predelaš, ne boš glih spomnil nazaj na ta užitek po pici, ne. Ampak če pa ti dosežeš nekaj, kar si zadol, ne, ali pa ne vem, imaš res nek globok odnos z neko osebo, ki ti prinaša užitek, potem, tudi če se ne zgodi neki žalostnega, boš ti vse nazaj pršel lahko na to stanje, ne, ki si ga imel prej, ki ti ga prinaša ta odnos, pa ki ti ga je prinesel ta cilj, ki si ga dosegel. Ko si pa recimo prej si omenila, da se pravi treniraš košarko in to se pravi si odraščala skozi šport. Yeah. Ko si pa videla to razmerje med športom, čustvenostjo, spiritualnostjo in... Yeah, ker recimo lahko povem za sebe, šport se mi zdi, da me je ful naučil, se pravi neko povezanost sam sabo, hkrati pa šport tudi te prisili v to, da zatreš nekatera čustva, pa da nisi dih najbolj nežen do sebe, kar še vedno, če češ uspeti v športu, moraš iti nekaj čez sebe. Ja, ne? Itak. Ja, ma, šport je meni zakon. Meni se zdi, da mi je pač ful dol, mi je pa tudi veliko zel, ne. In jaz obožujem košarko, pač ful imam rada košarko, že celo življenje, to je bila moja prva ljubezen. In jaz pa tudi rekla tako, da mogoče me je košarka pelala skozi obdobje v življenju, ker nisem zares čutila svojega telesa. V bistvu me je bolj naučila, kako ga ignorirati, kako se odmakniti od njega, ga naj poslušati, ker sem pač v bistvu tudi imela sama že kot, ne vem, pri 14 letih sem se prvič poškodovala in sem imela ful poškodb s koleni, imela sem strgane križne pa meniskuse. Tako da sem imela tri operacije, pač dve na enemu, eno na drugemu, ne. In dobesedno me je to pa čist nekako cepalo telesa in sem na nekem trenutku v življenju, ko sem, prav spomnim se, ko sem se poškodovala ta drugič, ko sem vedela, da pač ni, mislim, sem šla čez operacijo, šla sem čez rehabilitacijo in ko sem se poškodovala na tekmi, jaz sem pač v tistem trenutku zasovražala svoj telo. In še zdaj pač imam... trenutke, ko pridejo ti občutki na plano, sploh povezavi s športom in pač, ki tudi je prinesel fulenih nekih ovir, na splošno ne sam pa športu, tudi v življenju, s katerimi se srečujem. Ja, pravno, začutila sem vse možne negativne emocije, negativne, torej sovraštvo, prezir, pač ono, noro, ono, kakšni občutki do svojega so telesa. Do svojega telesa, pravno sovraštvo. In v bistvu je bilo to prejšnje leto, 2023, ko sem prvič dojela, da sem jaz v tistem trenutku dobesedno te stvari začutila. Ne? In da sem se v bistvu v tistem trenutku, ko je prišlo do poškodbe, sem jaz dobesedno šla nekako ven iz telesa in ga nisem čutila. Ne? Kako je bila pa pole pot nazaj v svoje telo oziroma poslušanje sebe? Da si se, ok, zavedla si se šele letos oziroma lani, ampak vred, ful caša pa že delaš na sebe, veš, kaj hočem biti. Kaj te je pripeljalo do tega, da si začela spet poslušati, pa kakšna je bila ta pot nazaj k sebi? Mislim, jaz bom tako rekla, ta pot še vedno traja, ne, in jaz mislim, da to traja cel life, da se vračaš k sebi. Definitivno nisem že tam, kak hočem biti, ne, in to moj cilj, ampak sem na tej poti, ne, in sprejemam to pot. Bom pa rekla, da sem se v bistvu že zelo malo začela zavedati, že takoj po tej drugi operaciji kolena sem se začela zavedati mojega telesa bolj in bolj in predvsem tega, da sploh ne vem, kako moje telo funkcionira, sploh nisem bila pozorna nanj, nisem mu dala pač stvari, ki jih je rabu, v smislu, hodila sem skozi čez sebe in tudi ugotovila sem, da trenerji večinoma niso imeli pojma o tem, kako pripraviti žensko telo na šport, a ne. Tudi to, opazala sem ful razliko med delovanjem ženskega telesa in moškega telesa v športu, ki je čist drugač in v bistvu sem se začela, ne vem, rečemo, da je ne 5 let nazaj počas zavedati, da imam cikl, da imam ženski cikl, da je moje telo drugač sposobno skozi obdobje, skozi mesec oziroma 28 dni, ta lunin cikl in nekak sem začela to v zadnjih letih ful bolj poslušati te stvari. Ne. In zdaj, naprimer, lahko dam primera, ne. Zdaj mi je telo pa zdravje na prvem mestu. Prej mi je bila mogoče neka želja po uspehu in to, da uspemo košarki, pač bila je to moja želja, ki je zelo hiter sicer potonila, ampak, naprimer, včeraj sem imela trening in
na treningu smo pač na koncu igrali in ekipa, ki je zmagala, ni imela kazni na koncu. Ne? In pač jaz sem se res trudila, da bomo zmagali in smo zmagali. In pol tako trener reče, no, če bi Kira želela še dodatno teč s poraženci, lahko gre. Ne? In pa so tako počas vse šle teč. Ne? Na koncu sem jaz ostala, ker nisem hotla iti. In pa me trener vpraša še zadnjih 5 sekund za premislek in jaz tako, ne, jaz ne grem. Zato, ker sem čutila svoje telo, ker sem čutila, da pač ena moja mišica kle v zadi, ko sem obremenjena oziroma ko še nisem toliko natrenirana, me boli in zdaj so bili prazniki in pa sem tako, ker zdaj, če bi šla jaz šprintat, bi šla čez svoje telo, ker bi me ta mišica pol bolela in pa bi ne bilo ok, ker pa bi me bolela še na delo v soboto na tekmi, ki jo imamo in sem tako pač ne grem. A ne? In mogoče je to izpadalo tako zelo sebično, pač ne, zdaj pa jaz edina ne bom šla teč šprintal, ne? Ampak sem tako, ne, pač jaz bom dala telo na svoje prvo mesto. Svoje telo na prvo mesto. Ja, to je kar težko, ne? Sploh v skupinskem športu. Ne? Ja. Pač, da... So izzivi, definitivno. Ja. Ja. Ne, tako, pač tudi mnenja drugih, mnenja trenerja, kaj si on s tem mislil, ampak sem bila pač tako, no, ni me premaknila, bila sem nekako soverena v tej odločitvi, pa sem sicer tudi vprašala svoje igralke, pa če jim je bilo bad, ker nisem šla teč, da ne, in pa so bila tako, pač nima veze. Mislim, le zdaj, če so povedali pozicije, ne vem, ampak uno na konc koncov niti nima veze, no, kaj je njihovo mnenje. Ja, ko v bistvu etak moraš prvo postaviti sebe na svoje mesto, ja, da si ja. Tvoja dobrobit ja. In potem vse ostalo. Ne? Ja, itak, ne, ker če tega ne bom delala, pa tudi ne bom mogla svoje, v bistvu 100% dati v košarko oziroma na igrišča. Ne? Ja, samo tu se pa s cajtem zavedaš, ne? Bolj ko odraščaš. Ne? Smo zdi, ker si še mlad, spoh športnik, ne? Daš ekipo na prvo mesto, pa greš čez sebe. Ne? No, potem nekako se naučiš, oziroma te življenje privede do tega. Da... Ja, jaz mislim, da drugač je ful zdravo, da daš, da greš čez sebe do neke mere. Do neke mere, ne? Ja. Se pač, če ne greš na sebe, dosti krat je oni bliz in magic se zgodi v nekem, ka greš čez ta odpor, pa strah, ne? Ampak potem se moraš tudi malo vrniti nazaj, ne skozi hoditi čez sebe. Itak, ne, pač moraš vedeti, kje je un napredek, moraš vedeti, kje pa pač uno se uničuješ. Mm. Ne, pač ta frovno plesem v tem ravnovesju, ne? Ja. Ko pa ti recimo zdaj ohranjaš to ravnovesje med tem? Jaz bom rekla tudi tako, dosti mi pomaga, da v bistvu nimam toliko treningov, ne? Jaz pač ne treniram petkrat tedensko, kakor sem cel življenje, ampak zdaj treniram v bistvu dvakrat tedensko, ker ostalo pač ne moram, tako da zdravno hodam pač v fitness, pa tako pač malo delam vaje za mobilnost pa stretching, pač iskreno ne to, kakor bi si želela, zdaj imam v bistvu cilj, si bom postavljala tudi na črt, kako pride do tega, da pač pridem do tega fizičnega stanja, kako ga želim imeti. Tako da nimam toliko problema s tem držati balance. Okay. Bolj mi je problem držati balance v tem, da si vzamem čas zase, da si vzamem čas tako za jutranjo rutino, da si vzamem čas za to, da se malo sprostim, relaksiram, uživam in ne sam delam. Bolj mi je tukaj. Ne? In hvala Bogu mi košarka predstavlja užitek ne? In v bistvu to vzemam kot neko napolnitev. Še kakšna taka stvar za užitek zraven košarke? Ja, definitivno pač, ta jutranja rutina, meditacija, pol ful uživam tudi v tem, ko se negujem, ne, tako ta malo feminine aspekt, ženski aspekt. Aha. Ja, tako ne vem, ful si želim delati dnevno rutino joge obraza, okay. Pa pač skrbeti za ja, to in predvsem pač fitness tudi, šport, meni je šport tak pač nekaj, kar me neguje, terapije, pač da hodim jaz na terapijo, tudi v bistvu kaj me tudi dviguje, so tudi na nek način terapija s psihadeliki. Pa predvsem moje delavnice, ki pač jih izvajam, to me pač tudi vpolne, ne? To, da lahko dajem drugim. Ja. Ful, se tudi dobro, da imaš velik spekter stvari, ki te polnijo, da pa lahko zbiraš vsega pomalo. Ne? Ja, definitivno. Na kakšne terapije hodiš, če si pripravljena malo deliti? To me bolj meni zanima. No? Hodam v bistvu na pač in navadne terapije vsake tog časa. Pogovorne. V bistvu, jaz bom tako rekla, ne glih psihoterapija, jaz bi rekla, da je bolj holističen pristop, somatski, psihoterapevtski pristop, torej, da je delo s telesom, da greš v telo, da ni skozi sam pogovor, ker se mi zdi, da sam pogovor, po mojem mnenju, je zelo osnovna raven. A ne, skozi sam pogovor ti predelaš, če tako zdaj primerjamo, sam pogovor predelaš v enem letu, rečemo, 50% stvari, če greš zraven še v čustva, predelaš
lahko 70-80% stvari. Če greš pa ti še v podzavest, v smislu s psihedeliki, pa se mi zdi, da lahko predelaš v enem letu 90%. Mm. Oziroma, pač ko se pa se ti tak sprot spet pojavlja, ampak greš lahko res ful globi noter. Ne? Ja, to je prav ono, kar se zmeram prikazuje, oziroma, kar se pravi ta ledena hora zavesti. Ne? Ja, koliko je na vrhu, je tisto zavedno. Ne? In tisto se mi zdi, lahko dosti narediš s pogovorem. Ampak je pa res, hočeš, da greš ful počasnej. Ja, ne? Pač ful je nek počasno. Ko hočeš iti že malo globje, ne? Moraš že drhač. Ne? Ja. In mi je zanimivo, kar si omenila to telo. Ne? Recimo, dosti krat, to sem jaz opazil skozi moje raziskovanje, ne? Čustva se prav v telesu. Ne? Ja, in če hočeš ti prist do nek čustev, moraš ponavadi skozi telo delati. Ne? Ja. In stretching, in razne terapije, masaže, tudi psihodeliki. Jaz se ti si bil na emotional toolsih, a ne? Se tu sem rekel, da bi želel tudi smutim, malo, malo predebatirali to. Kaj jaz tam, že eno leto nazaj je, ki smo hitro ful hiter. Ja, in jaz sem te takrat že nekaj časa spremljal, pa tvoja prijateljca nekaj delila od teha in sem je zdela ful doro in sem rekel, daj gremo probat. Nekatere tvoje orodja sem že poznal, ker sem jih pač delil, nekatere so bile pa nova in mi je bilo ful zanimivo, ker pač se je um totalno sklopil ne? In kako si lahko pole skus telo spravo neka čustva ven in jih pole predelo. Ne? Tako da, mogoče lahko malo več deliš za tiste, ki ne poznajo, kaj to emotional tools spoh so in kako to poteka. Ja, emotional tools so meni tako ful blizu, to je ena izmed tehnik, ki mi je po moje, ki mi je dala tam v bistvu tako isto raven, če rečemo, da so mi psihadeliki dali pač tok, mi je emotional tools so mi dali tok. Pač to je urodje, s katerim lahko greš noter vase in jaz, ki sem kdaj imela procese, ki sem šla, ki sem upravljala ta urodje, sem šla lahko to globoko, ker ne vem, s psihadeliki. Ne? Če res greš lahko skozi telo, ful noter podzavest. Ne? Torej, orodja za izražanje čustov sem jaz dala v bistvu slovenski ime, ker to sem, s tem sem se spoznala v bistvu na International School of Temple Arts, na isti 3 leta nazaj in to mi je bila ena izmed osnovnih stvari za praktično rast in čutenje sebe. Emotional toolsi so pa praktično orodja, jaz bi temu rekla, da je to nek... neko dejanje oziroma nek element, ki ga narediš in s tem odpreš vrata čustvom, da pridejo ven skozi telo. A ne, ni tako, da pač, nikoli ne veš, kaj bo prišlo ven, vse je tako dost spontano, mislim, lahko da veš, ampak nikoli zares ne veš, kako globok boš lahko šel, ni tako, racijo se izklopa ne, in greš v bistvu res skozi delovanje pod zavesi skozi telo, ne. Je pa obstajajo pač 7 toolsov, pač, ki jih jaz uporabljam. Eno je, na primer, točenje po blizini, kar je nezmed mojih najljubših. To je predvsem za izražanje, tako, spustiš lahko ful jeze, tudi nekega razočaranja, besa, tako malo bolj, bolj na te, rečemo, malo bolj intenzivna čustva, ne? Pol ima žalovanje, žalost, pa žalovanje, tiskaj tako kao jokaš, ne? Pa imaš v bistvu tudi ena izmed full powerful je the hip thrusting, torej da v bistvu udarjaš z bok izmed enico v blazino, oziroma po domače, da naskakuješ blazino. Ta orodje je eno izmed najbolj triggering, zaradi tega, ker je povezano z občutki, ki prinašajo največ sramu, to je spolnost, ne? In v bistvu, kad ti to izvajaš, se gre na površje ful enega sramu, zatiranja, nesvobode, jeze, tudi žalosti, predvsem pa tudi enih spolnih traumatičnih dogodkov. Ne? In se mi zdi, da je tako najbolj nabit orodje. Obstaja pa še pač ful enih drugih, ki ti pomagajo za, ne vem, rečemo, da zamrznaš v telesu, kako pač to energijo nares bolj pretočno, da lahko pač začutaš čustva. Ja. Ja, meni je bilo ful zanimivo, kaj tak tu je bilo, koliko cajta je trajalo, se ne spomne točno, eno tako, uro, mislim, da smo imeli še eno uro pa pol, vzema, eno urco skor celo, da smo imeli celoten proces, kar je bilo ful dolgo. Ja, ful je bilo. In mislim, da sem skrajšala. Ja, mislim, da so bili, se si lahko premakneš mikrofon naprej nazaj, da boš malo bolj.
komod. In jaz se prav spomnim, takrat je po drugi rundi, se pravi, ko sem imela v teh ciklih, mislim, da je bilo tri cikle, po drugi rundi sem bil prav jaz veš, ko se ti prav sklopi mozak in si prav deep peace. Ja. In najbolj uncomfortable je bilo ta naskakovanje blazine in to. In, ampak krati me je spomnilo na pomen tega, recimo tolčenje blazine ali pa kričanje. Ne? Ker sem recimo, jaz sem bil od zmeri, veš, tak bolj zaprt tip, nisem izražil stvari ven in sem jih dosti izražil skozi odbojko. Jaz sem igral odbojko, veš. Na, sem se čutil na igrišču, sem lahko bil tisti pravi, se pravi, maske dol in ne, kada si bil kijezen, si udaril po balju, nabil hor v stjeno. A veš, in pole, ker sem končil z odbojku, pa ni bilo več ti zaplaca. Ne. In pole se je nabiralo. In pole zdaj pa probam, recimo jaz imam doma v Štimen home gym in pole tam imam nek prostor, ki lahko izražam te stvari. Top, ven, ven. Ja. A pa recimo pole boxing vreča, pole lahko tam malo razbiraš in tako. In se mi zdi ful pomembno, da se govori o tega, ker dosti krat se ne zavedamo, da travme, stres, čustva so shranjala prav v telesu. Sej dosti, govori, dosti ljudi govori o tega, recimo Gabor Mate, vem, da ima ful o tega, ne? Ko telo reče ne, in kako se travme kažejo skozi telo in to. Ja. In meni je bilo zanimivo, recimo še to bom povedal, pa da ti prepustim, da po tisti delavnici, je prišlo do nekega full deep pisa, prav mentalno, ampak potem naslednji teden se spomnim pa, da je bil full težk, lih zaradi tega, ki so bile, so prišle ven neke stvari, ki so bile v podzavesti, v telesu in sem jih pole mogel predelati. Ne. Takrat nisem štekal za ki, je sem imel težko obdobje pole, ampak pole sem se zavedal, je da, je pač, da je sprožilo nekaj ven. Ne. A drugače, kaj uporabljaš? Tako, recimo tisto neko mihanje oziroma tresanje, dancing, tu pravim delati zjutri, ponavadi, da se malo zbudim. Ful, pa tudi to je ful dobro. Tako, bi mogel več delati, ampak si ne vzamem časa. Jaz tudi, lej, ful stojim za urodji, ampak tudi jaz se vzamem premalo časa no, za njih. Takrat je res, kaj je uno kriza, ne, pač se znam tisto eno uro. Ker, ja, kadar ker, zagusti, pole je nekaj nekaj narediš. Ja. Ja. Je pa res, da ne vem, jaz ful intenzivno čutim lahko te občutke in jaz sem lahko tudi po dve uri noter, ne, pač imam procesa in to te ful izpriščrpa. Tako da ja, štekam, ampak ful dober, ja, orodja, mislim, vse to je to, ne, kaj se ti enkrat odpre, kaj enkrat greš noter, pol pač pride ven, ne. Tako, dobesedno pač z orodji odpreš vrata, tako si jaz pač predstavljam to, da pol, ali takrat med samim izvajanjem, ali pa pol kasneje lahko, ne, prije na površje. Me je pa tako, to, kaj si rekel, ne, da pač so travme ujeto teleso, ne, pač ja, definitivno, jaz jo v bistvu to tako razlagam. Pač mi smo, imamo pač več različnih teles, imamo energijsko telo in v energijskem telesu, ko se zgodi neka stvar, a ne, ko pač pride do neke traumatične stvari, se pač naša čustva, nekaj se zgodi z njimi, pač ali zamrznajo, ali jih potlačimo, pač nekaj v tem smislu ponovati. Ne, če jih damo ven, pa itak se ne zgodi glih toliko traumatično, tega, ker pač sprociciramo sprot. In v bistvu, ko pride do tega, da se čustvo, rečemo, vstav, na neki točki, potem se tam energija ostal, pretok energije. A ne? In vemo pa itak, mislim, verjamamo, nekateri verjamamo o to, da ko je pač zastala energija nekje, se pač pretok ustavi in ker je pač energijsko telo povezano tudi s fizičnim telesom, se enostavno v tistem predelu potem lahko skozi čas manifestira ta zastala energija skozi fizično bolezen ali fizično stanje. Ne, in jaz verjamem, da je čisto vsaka stvar, tudi če je genetska, a ne, ker kaj pomeni, da je genetska, pomeni, da smo že v otroštvu oziroma kot zarodek v trebuhu doživeli zastoj te energijo preko pač materine ali očetove izkušnje. A ne. In vsaka stvar, torej vsaka bolezen, vsako fizično stanje je posledica energijskega neravnovesja, ki je posledica torej hormonskega neravnovesja. To je toliko povezan, da pač je nerealno. Ja, to je kar težko, mislim, razumeti, spoh,
če nisi v teh krogih. Ne? Ja. Jaz na začetku sem tudi nisem verjel v to, ampak potem z raziskovanjem sem prišel tudi jaz do nekih takih zaključkov. Ja. Jaz sem pri sebi recimo videl na prebavi, ker recimo pole skozi kitajsko medicino, kitajska medicina razlaga, da čustva se shranjujejo v trebuhu in potem želodec prebava in to se prav manifestiralo. Ne? Ampak recimo pole ščitnica, ne? Če ne izraža stvari, ven se pole tukaj nabira. Ne? Ampak je pa težko to, ker ni neke znanstvene podlage, poleg razložitve oziroma utemeljevatne. Čeprav se mi zdi, da zdali bolj prihajajo do tega, ne, ker se mi zdi, da so ugotovili tudi tako sama medicina, da ne more funkcionirati sama po sebi, ne more funkcionirati samo z glavo, zato ker ni vse, ne moremo se ga razložiti z glavo. Ne moramo se ga z racijom razložiti in se mi zdi, da to, da medicina tok ignorira občutke in tudi pač ta energijski aspekt, ki ga tudi energijo pač že dokazujejo, kjer je že vna znanost. Glavno vna znanost, ki se ukvarja z energijo, kva je že, no, ne vem. A je ta kvantna fizika. To, ja. Pač tukaj so naredili že take preskoke, da jaz si res želim, da bi se to dvoje združilo, ne. Da bi res začel celostno obravnava človeka pri medicini, ne samo fizično in mu da tiste tablete, da se pozdravijo tisti vzrok, ne vzrok, posledica, ne pa vzrok. Vzrok je pa pač v psihi, vzrok je pač v energiji, v čustvih. Kako ti vidiš to energetsko telo, prej si rekla, da se pravi ta energija kroži in tako? Kako to dojemaš oziroma? Pa tako se mi zdi ful otroče, drugače jaz si tako predstavljam človeka in potem tako ena plast je pač fizično telo in potem tako vsaka nova plast okol je čustveno, potem je, kva imaš potem še, ja potem imaš duhovno, potem pa energijsko, pač tako kot te aure, no, pač tako okoli telesa, jaz to, in pač vsi so prepleteni, ne, in tudi zato mi je tako ful zanimivo, ne, ker človek ima vedno, vsak človek ima svojo pot, kako bo pač prišel do sebe. Ne? In veliko ljudi začne prav s športom. Ne? In to je pač fizično telo. Veliko ljudi začne z meditacijo in to je pač duhovna, ta duhovno telo. Ne? Energijsko, ne vem, pač praktično eni ljudje že od začetka čutijo pač energije in začnejo delati s tem. Ali pa eni se začnejo ukvarjati s čustvi in pridejo prek čustov v sebe. Ne? In torej vse je prepleteno prek vsakega telesa, lahko prideš do drugega telesa in do sebe noter. Tako pač, ne vem, meni je to tako malo, tako ena logika se mi tako povezuje v glavi. Se nekako si moraš, ker pač to še vedno, imaginarno nekako si moraš ful predstavljati. Ful ful. Se mislim, ful stvari je imaginarnih, ali in veliko stvari si pač tudi ne moramo razložiti z glavo. Jaz, na primer, če bi me vprašal 10 let nazaj, jaz nisem verjela v nič, ne v Boga, ne v energije, me je bil to tak bullshit, da pač kako pač, če bom, tako sem naprav govorila, sem skozi, ko bom videla, bom verjela, ne? Ja, oziroma dokrat ne izkusiš to na sebi, ne? Ja. Se jaz sem bil tudi tako, nisem verjel te stvari, pa to je bilo vse v to je kar nekaj, ne? Potem začneš odkrivati, ne? Začneš čutiti in potem s časem raziskuješ, ne? Ja, definitivno pa je težko iti čez ta svoj ego, da si priznaš, da te stvari obstajajo. Zato, ker da si priznaš, da te stvari obstajajo, si moraš priznati, da pač nisi zares srečen. Ne, se mi zdi, da to je tista prva stvar, ki se ljudje ali zatiskajo oči, pa živijo pol ta življenje, ki jim ga družba narekuje, ne, ali pa se soočijo s tem, pač ni to to, ne, ni to ta globina, ko jo želim jaz življenju čutiti, ali pa ni to taka sreča, ko vem, da obstaja, nekaj čutim, da obstaja in potem pač se začnejo s temi stvarmi. Moče si tudi nočeš priznati, ker če si priznaš, je pole si na neki poti raziskovanja tega. Zdaj, če ne moreš nič narediti na tem, je še teže ponavadi. Ja, mi se v bistvu tudi učimo tam v šoli, ne, da je razočaranje ena izmed glavnih stvari, ki si jih, ki pač v bistvu si jih zatiramo oči, torej, da verjamamo v neki in si ne upamo priznati tega razočaranja, da nam bo ta stvar, ok, jaz verjamam zdaj, ja, meni bo pa to uspel, meni pa ta služba pač prinaša, ne vem, pač ok mi je v tej službi, ne, in si ne upamo priznati tega, da kaj pa, če pač ni to in sprejeti tega razočaranja, ker če sprejemamo to razočaranje, se nam odpre pač vse mogoče, ne. Dokaj si pa zatiskamo, pa pač ne.
Ja, sej, po eni strani make sense, ne, zaradi tega, kadar si ti, kadar dosežeš nek kao rock bottom, ne, yeah. je ful razočaranje. Ja, yeah, ful. Ampak krati se ti, takrat se ti pole yeah. začne uspenjati. Ne. In tudi, ko si ti priznaš, da si razočaran, si priznaš, da pač je ta neka iluzija, v katero si verjel, zginila. In da besedno se ti poruš svet, ne, in yeah. si moš priznati, fuck. Ja. A ne? In zaradi tega, boli lih zaradi tega, ker ego je ja. zrušen takrat. Ja, ne. Točno to, ego je zrušen. Del tvoje osebnosti. Ja. Tako da, ne vem, jaz se spomnim, ko sem bila, na, pač, ko smo imeli predavanja in smo pač delali z razočaranjem in smo delali v bistvu z razočaranjem na podlagi ljubezenskega življenja v smislu, ko mi živimo še vedno ful prepričanih ljudje, da pač obstaja the one, da obstaja partner, ker bo prišel naše življenje, nam bo obrnil vse na glavo in bo vse fucking perfect. To ne obstaja. To je pač ideal, ki ga dobimo skozi filme, skozi glasbo, a ne spah v filmih, happy endings, pač to ne obstaja in odnos, kjer je vse popolno, ne obstaja. To pač ful poudarjam zdaj. ne obstaja. In v bistvu sem se mogla, tudi sama sem imela ta to prepričanje, ne pač, da bom spoznala nekoga, ki mi bo ustrezal v vseh pogledih, ki bom imela tako res tak easy flow, going relationship, in sem se mogla soočiti s tem, pač ne, to je ideal. Kaj, če nikoli v življenju ne spoznam osebe, ki mi bo ustrezala? Kaj, če v bistvu bom sama do konca življenja? A ne, da si upamo priznati te naše največje želje, da se upamo soočiti s tem razočaranjem, ki je spodi, zato ker če se soočimo s to žalostjo in občutki, ki nam to prinese, da pač tega nikoli ne bomo doživeli, si pustimo prostor za še večjo manifestacijo in možnost, da se bo to res zgodil, ker bomo predelali negativna čustva, ker v bistvu nas podzavest na nekih točkah še od teh ciljev vleče dol. A ne? In tukaj je pač to razočaranje, žalost. In s tem, ko se mi soočimo z bolečino, si damo šanso, da zaživimo zares ta cilj, ki smo si ga zadali, oziroma ta, da zmanifestiramo življenje to, kar pač hočemo imeti. Ja, ful zanimivo. Ja. A je bilo logično razumljeno? Ja, ja, ja. Sej, jaz sem tako malo do te manifestacije, sem malo skeptičen, pač razumem, kako to deluje, ampak po drugi strani je še vedno ful je preveč imaginarno, ja. da bi prav verjel v to. Mogoče tudi to me pole malo zavira nazaj. Sem se pa ful dubil v temu, ko si rekla, da ne obstaje the one. Ne? Ja. In ja. Da v bistvu moraš ful prej na sebi narediti nekaj, da si pač sam sabo se sprijazniš, tako si in tako. Ja. Ampak hkrati je še vedno, se mi zdi, da če spoznaš pravo osebo, ti tudi ona pole pomaha nekako pri tem delu na sebi. Ja, ali, definitivno. Ali ja. Moraš prvo ful na sebi narediti in pole? Pah. Eno z drugim smo. Eno z drugim, mislim, tako bom rekla. Iz svoje izkušnje. Jaz sem bila zdaj 4 leta samska. In sem res bila tako, ok, zdaj jaz, začutila sem, jaz rabam zdaj čas, da postavljam svoje stvari, sicer sem imela neke odnose, ampak nikoli ni prišlo do nekega resnejšega odnosa, oziroma odnosa, kjer bi gradila prihodnost skupaj s to osebo. In vse, kar sem predelvala, je bilo tako pač jaz je bilo težko, ne? Ampak tako je šlo, došče je šlo. Ampak ko si pa ti v odnosu, zdaj, ko sem v odnosu, je pa to tako potencirano. Pač vse te bolj trigne, zato ker nisi sam, ker nisi samo od sebe odvisen, ne šteje samo tvoje čustva, ne šteje samo tvoj ego, a ne? Ne moreš delovati sebično na nek način, ampak moreš v bistvu ohranjati neko harmonijo v tem odnosu in partneri nas bojo vedno najbolj trigirali. Zdaj, ker tudi zberemo si vedno partnerja, ki je na istem energijskem nivoju, kot smo mi, in to pomeni, da nam je lahko ful ogledalo. A ne? In jaz ful verjamem v to, da take ljudi, ki privlačijo svoje življenje, ti lahko pokažejo marsikakšno ogledalo, kakšen zares si, oziroma kje so še teke stvari, ki jih moraš predelati. Pokaže ti pa tudi, kaj vse si že predelil in koliko lahko živiš tudi pač dobro svoje življenje. Ne? Pa si recimo opazila, se pravi, prej si omenila, da si mohla, se pravi, tu idejo, da ne obstaja, da on si mohla, se pravi, odvrešt. Ja. A si videla, da ko si to začela predelovati, da je prišla ta oseba k tebi, ali kako se ti je to pole poklopilo? Ali niti ne? Ja. V bistvu, kaj je bilo zanimivo? Pač, ne vem, poznaš postavljanje družine, koncept. Si že bil? Ja.
Kje vas je bil? V Gorici, pri mojemu terapeutu, so organizirali eno to delavnico in so se odprle zanimive stvari. Ne bi šel podrobno, zaradi tega, ker ni samo moje, je nekaj družinska. In sem pole tudi opazil, kako na podlahi tega, kar se je odprlo, tudi pole jaz iščem potencijalne partnerje oziroma kaj me privlači ful v koncah. In je lih tako, je pač, in sem opazil ta trigger, ne, da iščem nekaj, kar ne dobim nazaj. Štekam, razumem. In probam delati na temu zdaj, ampak kaj sem tudi zdaj v obdobju, sem samski po mojem že dobrih 7 let, pač vmes so bila neka krajša razmera, tako, ampak ni bilo kao the one, ne. In pole ful razmišljam tudi v tej smeri, zakaj pa ne, veš, aj kaj narobe z mano, ali mogoče samo nisem pripravljen. Pole malo mi je oprla ta delavnica, ne, postavljene družine, neke razlohe odzadi, hkrati pa pole, a veš, ful je teh vprašajo odzadi, ne, zato me je pole zanimala tvoja izkušnja, no, veš, bolj zase osebno, no. Ker je pa dosti krat slišati, recimo, da iščeš neke partnerje znova in znova na podlahi nekih vzorcev od zadi. Ne? Ja. Veš, če si bil v nekem abusive relationshipu, naslednji je pole isti abusive. Ne? In v bistvu ti tako razlahajo tisti, da pač privlačiš isto. Pač ponadaš vzor, za kaj ga napredilaš. Ja, točno to. Ja, in to je ful res. In jaz bom tako rekla, jaz sem bila kar tako malo jeta v tem the one, a ne, mogoče bolj podzavestno, kot zavestno. In zdaj, ko sem naprimer v odnosu, mi še kdaj tako pride na površje. Zato pač, veš, mi, ko predelamo neko stvar, itak pač ne predelamo forever. Ne. Jaz to predstavljam tako. Pač mi imamo nekaj v življenju, pač smo si izbrali neke stvari, ki jih bomo predelali in to je tako okolo enega stebra. In mi zdaj tako pač rastemo. In jaz si to predstavljam, da ta rast tako spiralna. Ne. In v bistvu, če je kle, se to zelo logično razlagam, to je steber in en del stebra je partnerski odnos in mi zdaj, ko gremo, ne, predelamo neko stvar in pa gremo na okrog in predelamo i v partnerskem odnosu naslednjo stvar in spet in spet in spet, dokaj ne pač. Ja, v bistvu se vračaš kaj nekaj misli stvari. Ja, v bistvu greš vsakič globi, ne, v predelovanje neke stvari in jaz bom rekla, da pač tudi zdaj, ko zdaj se mi velikrat pojav, pač ko se ujamamo mislih, oh fuck, a ne, ampak aj to sploh to, a je to pač na nek način oseba zame, a ustreza v drug drugmu. Pač ja, nekaj je spoznavanje vrednot, ciljev, tega, ampak na konc koncu pride samo do tega, a se boš ti za to osebo odločil, pa a boš ti, a si pripravljen za to osebo vlagati svoj čas in graditi odnos z njo. Nikoli ne boš spoznal nekoga, ki ti bo ful, ki ti bo ustrezal na takem nivoju, da pač se ne boš soočil s tvrmi, kjer boš mogel pač vlagati v odnos. Grajenje odnosa je pač trud in čas in volja. Pač dobesedno ful ni to romantično, kakor mislimo, da je. Ja, malo spet smo zdaj ujeti v ta socialna mreža, da bi mora biti vse šajno, ampak ne, in je zmeram kao, zmeram vidimo, da je nek way out in da je lahko zmeram naslednji, ne, da se ne rabimo trudi, če je preveč težko, pač gremo ven, in, ampak ni pa tako. Ne. Ja. Bom pa jaz tako rekla tudi svoje izkušnje, naprimer, jaz 4 leta nisem bila pripravljena, da si zberem nekoga, da bi se, da prav tako podzavestno, zdaj sem prav zdaj sem ugotovila, da podzavestno nisem bila pripravljena, da bi si nekoga zbrala in bi se trudila za ta odnos. Nisem bila jo še ready. Pač to si zdaj pač priznavam. Čeprav sem tako na te nekih točkah mislila, da sem, ampak zdaj, ko sem v odnosu, vidim, da pač nisem bila ready. Da pač sem, ja, pač enostavno ne vem, zakaj nisem bila ready, ampak mogoče nisem imela dost in poguma in želje in zavedanja, da bi se spuščala v to in mogoče tudi kapacitete. Ne, vsem so bila zadnja 4 leta zame ful intenzivna, tako pač na osebnostni ravni, mislim, tako notranji procesi z družino in pač vse, kar se mi je dogajalo v življenju, enostavno ni bilo energije za to, da bi vlagala še v nekaj skupnega. Se to pa resno. Pač niti verjetno se ne zavedaš tega podzavedna, ampak verjetno je nek razlog, zakaj se ti nekaj ne zgodi. Ne? Ja, definitivno, ne.
Je pa res, da polka, jaz sem pač večkrat šla že na postavljene družine, jaz kodom k Mateju Škufci. Tu sem te vprašati, ja. Kaj se ti je tam odprlo, kitaza. Ja, in pač jaz sem postavljala že marsikej, nazadnje sem šla postavljati denar, predtem sem šla postavljati partnerstvo, oziroma šla sem postavljati spolnost, da ne, ker to, da se jaz ukvarjam spolnost, ni na ključe, zato ker se sama srečujem s fuleni, enimi ovirami pri tem področju in s tem, kaj jaz raziskujem zase, raziskujem lahko pač in pomagam tudi drugim. A ne, to ni pač zdaj to, da sem jaz profesionalc tukaj, pač definitivno nisem, tukaj sem zato, pač v bistvu sem isto kot ostali, raziskujem te stvari in se učim in me tudi boli in grem čez te ovire in tudi se probam sprostiti to, ne. V glavnem, ja, takrat sem šla postavljati partnerstvo in se mi je v bistvu pokazali tako, spolno sem šla postavljati, ampak v bistvu je spolno ful povezano s partnerstvom, tako da na koncu sem je postavil partner in 3 tedne zatem sem jaz pač spoznala pač to osebo, s katero sem zdaj. Ja. Ful zanimiv. Nazadnje sem šla pa postavljati denar in je bilo tudi ful zanimiv. V bistvu je bila pa fora, da me je denar je bil vedno prisoten, pač, ker jaz imam zelo zanimiv vzor z denarjem. Pač, vedno ga dobim to, ko ga rabim, ampak nikoli ga ne dobim pa več. poznamo to, ja. Ja. Nih toliko, da res skozi nema, ne? Ja, in mene je bilo zanimivo, ok, zakaj, ne, zakaj? Ok, res pa je, da imam jaz pač ful visoke standarde in visoke cilje in ful vlagam v izobrazbo, pač po moje sem glizancem računala, jaz sem po moje dala že tako overall okoli 20 000 evrov v svojo izobrazbo. Pač to govorim izobrazbo glede tega, kar lahko dajem drugim, kako lahko pomagam drugim in v osebno rasto, ne. In v glavnem pač denar kar pride, ampak ga nija, ne, pač. In potem se mi je v bistvu pojavil, da med denarjem pa med mano, da jaz pa ne vidim denarja, denar vidi mene, ampak jaz vidim samo v bistvu mojo starejšo sestrco, ki je pač v bistvu ni se rodila, ker je pač bila spavljena pr, ne vem, zelo zgodi. In v bistvu sem jaz energijsko bila še pač toliko navezana na njo, da enostavno spav nisem videla denarja. Mm. Pač ko ful se, in jaz sem to pač dobesedno začutila, ker sem začutila, kakor da ta denar spav ne pripada meni in da mora najprej iti k nej, da pa lahko pride meni, ker jaz v bistvu nisem prva rojena, ampak sem druga rojena. Mm. Zdaj, če si bil na pač postavljanju, pol si nekaj, veš, kaj mislim, ne? Ja. Se mogoče za komu ne bo jasno. Ampak... Ja, mislim, to so take ne vem, ko se... Ja, moraš abstraktne biti, stvari. Ja, moraš biti prisoten na tem postavljanju, da pač razumeš. Tudi jaz, ko sem bil prvič na postavljanju, je bilo ono, what the fuck, kako je lahko pač... Ja, kaj se dogaja, kako je to možnost, kje to vse pride, ampak... Ja. Sicer mene se pa ni, iz tega postavljena družine se ni... Nič spremenilo tam, predvsem zato, ker se mi zdi, da je bilo vezano na eno osebo, ki ni pripravljena še to, oziroma ni odprta, ampak pač bo kar bo. Se, ja, včasih mušiti večkrat pač postavljati. Sem tudi postavljala družino že ne dvakrat. Pa naprimer tudi moja mami je šla na postavljene z mano, tudi postavljala, tako da se počas pač premikajo neke stvari, ne? Itak je to tako, pač nekatere stvari, ko na energijskem levelu premakneš, pač ful hitr se manifestirajo, ne, se pač zgodijo, realnosti se popravijo, postavijo na svoje mesto, ene pač trajajo, ne, v bistvu, koliko je zakomplicirano energijsko stvar zadi, koliko je oseb zadi. Ja, pa koliko korenijo. Ja, pač to je. Prej si parkrat omenila psihedelike, to me predvsem mene zanima, ker je taka kar hot tematika, pa smo zdi na teh podcastih se dosti krat omenja. Me zanima, s kakšnimi si imela izkušnje, pa mogoče kaj ti je odprlo? Ok, ja, jaz sem imela v bistvu skr velik psihedeliki že izkušnje. Okay. V bistvu rečemo, da 3 leta že hodim tako pač na terapije s tem. Zdaj, konkretno hodim, se je odvisno od obdobja. Naprimer, na začetku sem hodila tako tudi po naenkrat na mesec. In sem imela na začetku najbolj več izkušen z MDMA-om, to je sa safro, pa kat, kombinacija tega. Potem sem šla tudi na javasko že, rada imam ful gobice, šla sem na bufoto že parkrat, to je DMT, pa kata kaktus tudi že. San Pedro. San Pedro. Uf. Tako da pač v bistvu moram reči, da sem že kar velik. Vočuma. Vočuma tudi, ja. Ušte. Ja. Tako da imam veliki izkušen. In v bistvu to ni bilo nič mikrodozirano, vse te heroic dose. Nič ni bilo mikrodozirano. Ja, heroic dose.
To je bilo kar, ja. Na zadnje sem v bistvu imela, kaj danes, 4 dni nazaj sem sama si naredila s fantom obred za gubicem. Pa bom te tako rekla, medicina mi ful da, imam pa ful borbe tudi na njej. Mm. Pač, vem kako, pač jaz očitno imam nekaj s tem svojim egom, pa se mi zdi, da sem že ful prijateljca z njim, pa tako jaz mislim, da ego ni slab, ne? Jaz mislim, da moram z njim delovati, ni tako moj sovražnik, da ga moram zdaj pač zatreti do konca, ampak moram se naučiti z njim delati, saj pač, ne vem, jaz imam mogoče malo bolj tak feminine pristop do njega, mm-hmm. Kaj glih sem v bistvu brala zdaj od tega Roka naslednji korak, če poznaš, knjigo, kjer on veliko govori o ego in v bistvu gleda zelo z drugega vidika, kot jaz, v smislu, da sem z ego je pač sovražnik in ga moraš pač zatreti že tako izjutri. Ne? Mm. Ja, z nekega vidika ja, zdaj odvisno, ne vem, jaz pač ega ne dojamam čist na tak način, se pa strinjam, da pač ti nekaj govori en glas tam, ne, nares tega, pa se boš jutri, pač ja, definitivno s tem se moraš soočati, ima moraš ga uno postati na svoje mesto. Kar se pa tiče v smislu ega na splošno, naše osebnosti, pač ja pa imamo, ne, in moramo se naučiti zno delati in tudi jo nadgrejevati, bom tako rekla. In ja, no, meni v natalni karti piše v glavnem, da pač se bom ful ukvarjala s egom v tem življenju in se mi zdi, da počasno ugotavljam, da je to res, ker so neke stvari trenutno na medicini, oziroma se mi pojavlja, jaz rečem, psihedeliko mi se rečem medicina. Medicina, ja. Okay. Pa sveta medicina, ki se zapleta malo v njih noter, no. In jih nekak niti ne vem, kaj je, niti zdaj sem že prišla do točke, ker se mi spoh ne da ukvarjati več, kaj se mi dogaja, ampak nekak ne moram nekih stvari spustiti. Tako da je bil ta obred, ki sem ga imela zdaj nazadnje, ful intenziven, naporen, pač moje telo, pač se je res boril sam sabo, uno, ful se mi je, pač, a veš, ko se ti trese, pa to, pač, ko vidiš, da je nekaj toliko zastalo, da ne moreš pač spustiti. In se v bistvu ukvarjam s tem, da mi je težko spustiti stvari. A ne? Tako da ja, to je bomo videli. Ego, ne? To je ego. Ja, ego, ne. Ker noče spustiti. Ja, definitivno. Tako da, ja, no, moram reči, da zdaj ta nazadnja izkušnja ni bila bih najbolj ful wow, a ne? Ampak pač dojemam, da je to pač sam proces tega vsega skupi. In bo počas pač že čas, ko bom pripravljena spustiti. Ja, se pravi, da večinoma gobice ti pokažejo stvari, ko so in da je malo težja, ja. Težje pa še izkušnje. Dela sem kar dosti veliko dozo, no. Okay. 5 gramov. Ampak ja, no, tako, je vsem pač kul za tega, ker, ok, tako da pač poudaram, ne. Jaz ne priporočam, da delate obrede sami sabo, če pač nimate s tem izkušen. Jaz imam pač le glede na vse ful izkušeno s tem, znam biti nekako zavestna. Pa še to pride do trenutkov, kam je težko, a ne? In verjamem, da marsikdo ne bi znal skenda takih trenutkov, tako da priporočam delo s terapevti, s šamani, ki pač se s tem res ukvarjajo. A ne? Ne priporočam, da to od začetka začnete delati sami. Jaz sem začutila pač nek klic v sebi, da lahko počas začnem tudi sama prakticira določene stvari. Ja, ker v bistvu psihadeliki, vsaj jaz imam tak pogled na te stvari, da v bistvu samo pospešijo delo na sebi, kaj lahko ti narediš skozi druge stvari in skozi meditacijo, jogo, pa breathwork, spravi dihanje. Tisto je samo kao shortcut. Ne? Ja. Zdaj, če nisi pripravljen, to je bojš ne tikat, ker pač ti lahko naredi tudi ful slabe, če nisi pripravljen na to. Ne? To je razlago, recimo Klemen Selaković na našem podcastu, ne, da je prišel en fan do njega, veš, ja, jaz bi ful LSD uno tretje, rekel, daj počaki, ne, in samo ga ni poslušal, ne, ta fant, ker je hotel pač to izkusiti, ne, in je vzel na žurki, kar že, slabo. Ja, ne, je rekel, da, je, da mu je rock the world, ne, se pravi, da mu je v svet postavilo na glavo, ampak zato je treba biti malo pozoren s tem, ampak krati ti pa lahko ful da, če jih znaš uporabiti, ne. Jaz tudi ful nisem zagovornik tega, da se vzema substance na, v okolju, ki niso pač terapevtsko podprte, torej v okolju, ko greš ti se zabavati, party, pač to ni okolje za delo z notranjimi procesi. Pač preveč je energijo okolj o ljudi z različnimi energijami, nimaš nadzora v okolju, pač mora imeti saj nek nadzor, da se počutiš varno, ker varnost je tista, ki pač ti da občutek, da lahko greš globok vase noter, da lahko spustiš stvari, da lahko spoznaš stvari. Če pa si ti pač, če greš pa ven, pa vzameš neko drogo, pač to pa zame je droga,
vzameš za to, da se imaš fajn in si pač nekje na površini, to te pač lahko sam pele v sranje, dobesedno. Ne. Pa stran od sebe. A ne, mi pa hočemo z medicino, torej z psihadeli, ki ga jih vzameš, da te pripele noter vase. Mm. Zato pa rabaš imeti varno okolje, podporo. Manjša doza za začetek. Ne? Manjša doza za začetek, definitivno. Ja. Cool. Zanimivo. Kaj pa ti, kakšne so po tvoje izkušnje? Jaz sem parkrat gobice, prvič sem 2.20 in ma sem vzel tako, ni bila velika doza, bil dober gram, gram in pol suhih in je bila ful težka izkušnja. Ali. Pač tako ful mi je dalo, ful je odprlo, ful je bilo borbe z egotem, pa neki moji lastnih strahovi, ampak recimo sem videl po takrat, nekje pol leta, mi je pa ful držalo, mentalno predvsem, mentalna moč in to. In od takrat sem pole še parkrat gobice in zdaj pred kratkim, konc oktobra, sem pa LSD, pač wow, full dose. In je bilo, vrhunsko, pač full transformativna izkušnja. Oh, hudo, LSD si res želim, drugač to me nekaj ful vleče. Pač en prijatu je že imel izkušnje s tem, pa mi je pole zrihtil in to je rekel, le provi. Jaz, ker sem je rekel, da je on je vzel že parkrat ta LSD in vsakokrat je rekel, da je bil ta občutek ljubezni, povezano z vsem. Wow. Veš, kaj tisto, kaj prav pravi, da se ti telo ga ni več in ostane samo tisto, kar je, pač neka duša oziroma spirit in čutiš to povezano z vsem, z vesoljem, unotretje. In je bilo ful transformativno. Hkrati tudi sem šel v neke, neke pretekle dohodke, povezane tudi z ljubeznijo, predeloval neke skozi čustva. Recimo, takrat se prav spomnim, prišel ta z bivšo, ker smo takrat na hitro končali, pa še vedno je kar teh stvari v meni, ne, in je prišlo gor, pa sem jo spet podoživil vse in takrat sem prav čutil, veš, to emocionalno telo, ko prave, kako je celo telo jokalo, kako je metalo stvari ven. Wow, ful tako da, ful zanimivo, ful dobro, ampak tisto občutek, pač povezano z vsem, kako je tudi ta realizacija, kako smo omejeni z tem našim umom, ne? 99% časa, ne? Ker smo v tem naši glavi in ne vidimo, kaj se dohaja okrog nas. Ne? Ja, ful dobro. Ja, tako da, lej, po mojem ti bo ful všeč, spohol za te, ki delaš toliko na sebi. Jaz sem imel ful dobro izkušnje, no? Tako da, itak je ful odvisno od vsakega posameznika, sem šišel že in prijatel rekel, da je, bo ni bilo fajn na LSD-ju, ampak mene je bilo pa ful. Ful taka. Ljubezen, povezanost, high self, pa vse te stvari. Prvo slišiš od vseh teh ljudi, kako pač so povezani z stvarstvom in to in se ti zdi vse malo tako, ne, kao občutek Boga in to, ampak pole, pač že zdaj je težko recimo to razložiti oziroma obbesediti. Ja. Ampak, mislim, tako jaz bom rekla, da jaz mogoče in mene še ne vem, pač kakor pravim, jaz imam pač neke procese glede tega in me na določenih medicinah pač, ne vem, tudi šla sem na bufota, ne, to je pač ne bi bila najmočnejša, najmočnejša zadeva, DMT, a ne, in naprimer mene, jaz sem vzela ful veliko dozo in me ni spustil čez. Pač jaz ne vem, kaj je to, pač to je neki tazga, ki mi predstavlja tak, neko področje, na katerem delam in ne vem še zakaj, kaj točno mi bo pokazal, sklepam, da glede na to, da se že to let v bistvu srečujem s tem izzivom, da mi bo dal ful velik, ko bom pač pripravljena ga spustiti, kakorkoli. Ampak ja, ne vem, jaz nisem še doživela tega, no, pač take povezanosti, pač ja, mogoče po delčkih, ampak ne pa ono čist letting go, ne. Mislim tudi, jaz tudi mislim, ne, da je malo, se mi povezuje s tem, ka sem bila veliko v tej moški energiji, če življenje bi rekla, na nek način, oziroma nisem znala biti toliko ženske energiji in zdaj se to učim in ženska energija pač tudi je ta spuščanje, a ne kontrole in to je nekaj, kar, s katerim imam pač največje izzive, povsod, tudi v odnosih, sicer to mi je zdaj že ful lažji, ampak predvsem sama pri sebi. Torej, spustiti kontrolo, da pač se razletim in da začutam to ljubezen in užitek. To, a ne? In to se ful povezuje tudi pač s tem pleasure mermaid in z orgazmi, a ne? Ker pač, da ti, če ti želiš začutiti pač ta orgazem, ker to pač kar doživiš, ta povezanost je praktično orgazem, a ne? Ker
let go vaš vse in pač samo si in je pač feelingi nepopisni, ne? No, to je pač tudi orgazem in težave, s katerim se v bistvu ženske soočamo pri spolnosti, ne? Mm. No, se zase lahko ustavamo še malo na tej tematiki spolnosti, ženske, moške energije in to. Prej si omenila strokovno definicijo za to, kako si rekla spolnost na začetku, prav ta, te, prav ta veda o spolnosti. A seksologija? Ja. Ja. Dej malo razloži, tu me zanima, kaj je to točno, pa kaj vse to predstavlja, zajema. V bštvu, jaz ne še delam seksologije, a ne, zatega, ker prav faks seksologije v Sloveniji ne obstaja, pač lahko prideš prek, rečemo, medicine ali pa prek medicine, da se usmerjaš, ali ni pa tako, kot ker, ne vem, imaš v Avstraliji, pa mislim, da imaš tudi v Amsterdamu, da je na Nizozemskem, torej prav smer seksologija. Na Hrvaškem vem, da je, ampak tam je, mislim, da bolj usmerjena medicinsko, kjer se ukvarjaš več ali manj s hormoni in kako fizično telo deluje pri spolnosti in kaj se dogaja takrat in v bistvu tako neke fizične, fizični problemi, izzivi, s katerimi se ženske in moški srečujejo pri orgazmih. Zdaj, ne pri orgazmih, pri spolnosti, pa tudi pri orgazmih. Kar pa jaz v bistvu raziskujem je pa nekak holističen pristop do tega in sicer kako je psiha povezana s telesom, ne, in naprimer kako lahko pač vsak vaginizem s sproščanjem pač se sprosti vaginizem je, ko so pač mišice vagine skrčene in naprimer pri penetraciji kakršnikoli žensko ful boli, tudi naprimer sam pri prstu in v bistvu to je pač zategnene mišice in kako lahko to sprostiš in zakaj je sploh do tega prišlo, a ne, pač probam iti res bolj tako v neke vzroke. Drugač pa ja, seksologija se ukvarja pač z raziskovanjem seksa, spolnosti in vsega, kar je s tem povezan. In je, če sem prav zastopil, je na več področjih, se pravi, se rekla, holistično, ne samo fizično, ne, kakor se dosti krat poudarja, ne, spoh, kar si rekla, da se preveč ta seksologija samo na fizično telo, je tudi potem čustveno, spiritualno in pač, vse nekako. Ja, jaz bi rekla, naprimer, ne, da nekateri, mislim, zdaj ne vsi, ne govorim zdaj za vse seksologe in ne govorim zdaj za vse pač medicinsko podkovane ljudi, izobražene doktorje, da, naprimer, se pa dogaja to, ne, da pač moški pride s problemom, ne more imeti erekcije in pač oni mu predpišejo pač tablete. Ne? Mm. Kaj s tem narediš? Ja, nič, ne, v bistvu svoje telo še bolj pogreznaš v to, da pač ne more imeti erekcije. Mm. Ne? Ne greš pa ti do vzroka, zakaj je tako. Ne? Mm. Zdaj, vzrok je lahko seveda tudi pač, lahko je veliko povezan tudi s hormoni. Pač, da, ja, tak tisto... nizek testosteron, ja, tako ti ne bo pomagal. Ne? In, ampak zakaj je, tudi, zakaj je nizek testosteron, to je pa vrezen povezan tudi s psiho, stresom, ja, kakšno življenje imaš, koliko zdravo veš, telo imaš in tako. Ja, ne? Lahko je tudi prehrana odzadi, tako, vse lahko pač traume, to stres. Povezan. Ne? Ja. Tako da v bistvu kar sem ugotovila na coachingih, ki jih delam, ne, ko pridejo ženske k meni ali moški, da se srečujejo pa z raznimi problemi, doživljanja orgazmov ali pa pač zdržljivosti v posli, pač na koncu vedno pridemo do tega, da je pač nek vzrok, neka zastalo čustvo, ki je posledično priplalo do tega, ne, ali pa stres, ne. In v bistvu se greš ukvarjati te stvari, ne. Veliko ljudi tudi pač pride k meni, ko mislijo, veš, ja, jaz bom pa zdaj dala neko vajo in oni bojo s to vajo vse rešili. Vaja ti lahko pomaga, a ne, da, ne vem, si ti bolj vzdržljiv v postelji, ampak na koncu boš pač mogel soočati sam sabo in svojimi notranjimi stvarmi, ki so nepredelane, da boš pač prišel do te sprostitve tudi pri spolnosti potem. Mm-hmm. Kaj opažaš, recimo, da so neki vzroki za moške, da ne vzdržijo več v postelji? A so to ful osebni ali vidiš tako neke generik razloge? Kaj cimo, dosti vre, po mojem se bo kar kdo poistovetil s tem. Ja. Zdaj, definitivno je ful povezan s stresom in s tem, koliko je moški povezan s svojim telesom. Mm. Še rima je bila zdaj. in v bistvu tudi, na kako dojema spolnost moški. Ne? Zdaj, če njemu spolnost prinaša net kratkotrajen užitek, to, da se bo on, da bo doživel izliv in če ful masturbira,
pač na nek kratek način pogleda pornografijo, vse pač dela na neko kratkotrajno užitek, potem kako bo lahko pri spolnosti doživel daljši orgazem, kako bo lahko zdržal dalj časa. Ja, pač ne bo mogel, ne? Zdaj, ker pornografija je najslabša za možgane in za spolnost, za čutenje, ker te pač pele samo, ker ti gledaš pornografijo, se ti vse dogaja naenkrat, imaš ful enih dejavnikov, ki te vzburjajo mentalno, čustveno, slišno, čutno, pač delaš to, kar ti paše. Mm. Ne, delaš ti svoj nek vzorc gibanja, ki pač veš, da ti bo takoj prišlo. Gledaš pornografijo, ki veš, da te bo takoj vzburila. Vseeno je vse tako pač hiter. Ko pa prije pri spolnosti, do spolnosti, moraš pa ti žensko začutati, moraš ji dati prostor, da se ona to greje, da pač skupi prideta do neke skupne točke, moraš počakati, da prije do penetracije, da ji paše, pa moraš, pač ženska rabi nekje 20 do 40 minut pred igre, da pač je res pripravljena penetracija. To ne pomeni, da je ne boli, ko pač penis stopi noter, ampak to pomeni, da ona uživa ob tem. A ne, da se njen ščegetavček in da se njen G-spot nabrekneta. Ne, če, naprimer, po 20 minutah ali pa ne vem, če greš takoj v penetracijo, G-spot ne bo na breku in potem ne bo mogel prevzemati toliko užitka praktično. Ne bo mogel toliko užitka pripela do možganov, tega, ker bo pač, če ščegetavček je pač območje, ne, manjše območje, to sploh ni točka, večjih živčnih končičev, ne, tako nekako, ker v bistvu dost podoben, oziroma mislim, da še dvakrat več, kakor jih je pri penisu, pri glavci. Okay. Ne, to pomeni, pa že tam je ful občutljivo območje, kaj še lepo G-spot. Mm-hmm. In v bistvu, ko je ženska vzburjena, se ta G-spot še razšir in je tako pol v bistvu velik en oreh. Ne, in tudi tisto območje je tako malo drugače otipljivo, kakor pač ostalo, ostal del vagine. Torej, kakor sem rekla, ne, moški rab, takoj se vžge, moški je ka ogen, takoj pržge, počgem, vržemo tisto šibico, plamen, pač nastane takoj, ženska je pa ka voda in da zavre pač rab čas. Mm. In a veš, da je v bistvu tudi, koliko se lahko ne dva ujameta, ne, da prijeta na isto raven, da bosta skupaj gorela in izparivala. Aha, se pravi, ja. Torej pač bolj enih faktorjev, ne, kaj pa, kako pa zdaj pomagati moškemu, da pač bo bolj zdržljiv, prvo kot prvo naj bo bolj zaveden pri dihanju, torej ne se povezuje skozi vdihanje, ne diha, ker moški tudi, ko pač pride blizu orgazma, napne svoje telo in njegovo dihanje postane locirano na pač pljuča in tudi hitro rata, ne, vse reka, kako hiter in v bistvu se njegovo telo napne, in pa pride do tega izliva vrno. Ne? In če pa moški diha, potem pa lahko telo je sproščeno in ne prehaja toliko do tega, do te napetosti, da more priti do izliva. Tako da to dihanje, potem da dela vaje, a ne, to so vaje, veliko vaje imaš na internetu, vaje za PC mišico, da krepi in sprošča to mišico. Ker potem, da se lahko tudi posledično nauči tehnike, kako zadržati izliv, da mu pač ne pride, kako pač prepoznati, kje je una točka, pri katere ne more več iti nazaj, pač ko ve, da tudi, če pomisla zdaj na mrtvega hrčka, da mu bo prišlo, primera, ne? Torej, da prepoznati točke in da v bistvu začne tudi vlečti energijo gor. Vlečti energijo gor? Ja, da v bistvu energija se nabere v jajčkih, okay, pa penisu, nekaj pač hoče iti ven, torej, ko hočeš, da ti pride, in da v bistvu začneš dihati in si predstavljaš, da si vizualiziraš, kako iz jajčk potuje nazaj proti presredku in nazaj gor, po hrbtenici, gor do glave in pol, da znov zakroži v glavi. Ne? In s tem, ko začne to prakticirati, ko začne energijo razprševati po celem telesu, lahko posledično doživi tudi celotelesni orgazem brez izliva. To je zanimivo. Ja. Nekaj sem ti vprašal, prej si omenila pornografijo. Vsi vemo, da je problem pornografija, sploh v tem današnjem svetu, ki je zmena več tega, ampak po drugi strani smo vsi odraščali z njo. Misliš, da je kakšen balans med to, se pravi, kako še vedno gledati pornografijo, pa da te ne preveč
Ker si imel tudi dosti ustvarjalcev, zmeram več, pa vem, da ti imaš tudi OnlyFans. Pa recimo, kakšen je tvoj pogled na to? Ja, jaz ful ne podpiram pornografije. In pač tudi moj OnlyFans je čist drugače usmerjen. Ne, jaz imam pa to kot neko erotično izražanje skozi slike. Torej v bistvu moj cilj je, oziroma moja želja je, da enkrat v prihodnosti odprem tudi pač tako eno razstavo fotografij, ki pač skozi slike lahko ti tudi predstaviš erotično energijo. Ne? In bolj v smislu nekega tantričnega pogleda jaz to delam in tudi mogoče kdo razočaran, ko pride na moj OnlyFans, ki pač vidi, da ne ponujam nobenih dodatnih stvari, je v bistvu samo nek online muzej mojih pač profesionalnih fotk, ki izražajo neko erotično, artistično izražanje. Pač eno, nahitrno, tako. Glede pornografije pa ja, definitivno smo odraščali z njo. Jaz sem bila tudi, sem imela obdobje, ko sem vsak dan prišla iz šole in sem si požgala pornografijo in sem pač masturbirala, naprimer. In potem sem ugotovila, da ni to to, ne, da sem se počutila tako dosti prazno potem. In pornografija je droga in je preveč izkoriščena, ker te res odpelje od telesa stran, dati nerealna pričakovanja, kaj pričakovati od druge osebe v posteli in tudi od sebe. In najhuje je to, da pač mi pobiramo znanje iz pornografije, ki je pač več in manj vse fake, vse zaigran in pač tudi, ne vem, tam je tako, ful obstaja zanimivih filmov na temo pornografije, ki v bistvu snemajo, kako je realnost v zadi in kaj je v bistvu realno te ženske in pač moški, ki so v porno industriji preživljajo in pod kakšnimi pogoji delajo in mogoče ti malo odpre zavedanje. Tako da ja verjamem pa, da obstaja nek balance. Ne? Verjamem v to, da pač zdaj se je počas začela že delati neka bolj zavestna pornografija, torej rečemo zavestni videi za odrasle, kjer je realnost prikazana in verjamem, da tam pa mogoče lahko se res kaj naučiš in mogoče tudi vidiš stvari, ki se zares dogajajo v spolnosti in mogoče tudi greš čez nek sram, da če se tebi to zgodi, da je to čist ok, a ne, in pornografija, da tudi sploh moškim ful enega pritiska, torej na performance, a ne, eto, anxiety performance je ful poraščen dejavnik, a ne, pri spolnosti. In to je dostikrat verjetno stres v ozadju, pred seksom. Ja, stres pred tem, da vam pač moraš tako delvati, da pač moraš performati. Ne bom zadovoljil, ne? Tako, ne? Ja, mislim, če bi se ljudje zavedali, koliko orgazmov je fake v porničih, pa me je bo tako fascinantno, ko sem gledala pornografijo in pol je kar, je ženski prišlo in pol je kar stekel nekaj iz nožnice ven. Pač iz nožnice, ker spoh ni ta prava lukna, kjer bi pač ženska doživela, če že doživi izliv, ta pa nekaj, saj je to ženski izliv, pač ne pride iz tiste lukne. In meni pa tako sem tako, what the fuck delajo pač to. Čist pokvarjo celotno idejo spolnosti. In za tega pa imamo ljudje probleme pri spolnosti in za tega pa doživljamo samo površinsko spolnost, ker pač ne vemo sploh, kaj je možno. Ok, zdaj se smo določili, da ni lih najboljš pornografija. Zdaj recimo, če je kdo samski, pa še vedno želi nekaj užitka, kako potem ali si pomaga s pornografijo, zbera malo bolj take zavestne, ali se bolj usmerja vase, v svoje telo, lahko je tu in za moške in za ženske. Ja, jaz zvisno je zdaj vprašanje, kaj on hoče. A hoče pač, a kako dojema tudi pač masturbiranje? Hoče pač sam namo pride in to je to? Ja, ali mogoče recimo ta kratk hit od pornografije, je to ok vsake toliko ali prav ne? Mislim tako, če hoče pač nek hit, pač je ločeno predvod, pač če hoče biti average lover, pol pač ne gleda pornografijo. Ne? Vse ima pač izbiro to. Če pa hoče nekaj več spolnosti, pa hoče nekaj več odužitka, potem vam predlagam, da se začne, da začne raziskovati to zavestno spolnost, da gre na kakšen kurs, kako pridati bolj, se poveza svojim penisom, svojo vagino, kako doživljati pač sam sabo, nerealne orgazme. Masturbacija je top. Ne, masturbacija ti lahko prinese, tudi manifestiraš lahko s pomočjo masturbacije, ne, ker je ful energije in v bistvu lahko s to energijo pol doživiš orgazem na svoj cilj, primer, ne, to je manifestacija tudi. In se lahko pač
lahko je to nek ritual povezovanja samega sabo, neka praksa, kateri res uživaš in v bistvu posledično postajaš boljši ljubimc. Lahko si pa pač average pa gledaš pornografijo. Pač sam se odloči, a veš, to je tako. To je tisto, nekako nas bo ločilo, bomo pač se soočili z razočaranjem, ne, pa pač hoteli narediti nekaj več iz sebe v življenju, ali bomo pač average. Ja, nek zdrav odnos moš dobiti, ne. Ja. Se pač to je ja, ena izmed stvari, ne, ki je se tudi socialna mreža, ne, so, niso lih najboljš, ja. Ne, ampak ja. Še vedno vsake toliko, če reš malo hor za kakšen dopamin šus, ja. Da se ja, tega tudi tak. Zavedaš in potem narediš odmik od tega. Ne. Ja, definitivno, no. Tako, definitivno ne smemo preveč džadžati, ampak si in pa... In tudi sebe ne smeš ja. Džadžati. Če... Ja, ampak moš pa pač... Dojet, ki je ego, to bom rekla. Ne se obsojati zdaj za vse, ampak dojanki pa si škoduješ. Ne? In v velikih primerih ljudje, ki gledajo vsak dan pornografijo, si škodujejo, sploh moški, zato ker zgubljajo s tem ogromne ravni testosterona, zato ker ko moškemu pride, zgubi svojo življenjsko energijo, pač telo porabi ful energije, da proizvede spermo. A ne? In s tem, ko se sprazne, telo namest, da bi dal svojo energijo v rast mišic, v koncentracijo in v stvari, ki ti pač te lahko podprejo v življenju, more dati energijo v to, da spet proizvede spermo. Ne, in si prikrajšan v bistvu potem za bonitete. Zanimivo. Prej si se malo dotaknil na se pravi težav, ki jih imajo moški v pri seksu v posli. Ja. Zdaj mogoče še malo za drugi pol, za ženske. Ja. Kaj vidiš, da je največ težav, pa kako rešuješ glede tega? Čakaj, največ težav. Okay. Ja, ženske se soočajo predvsem s težavo spuščanja kontrole, predaje moškemu občutka varnosti. V bistvu bi rekla, da je pri njih manj fizičnih faktorjev, kot pri moških, kjer je mogoče pač daljša erekcija in v bistvu prehitri ali pa počasni oziroma predolg časa, da pač ti pride orgazmi. Pri ženskah je pa pač mogoče bolj na psihi, bolj na stresu, bolj tako iz nekega ja, notranjega stanja. Ne. Pri moških je pa mogoče malo drugače vse, malo bolj je povezan s fizičnim telesom, no, tako bom rekla. Okay. In kako pa le pomaš, recimo, pri teh izziva ženskih? Je to ful individualno? Ja, dosti ali... je individualno. Mislim, zdaj bom začela pač ponujati, bom naredila tudi neke online programe, okay. Kjer bo lahko in, pač, in za moške in za ženske, kjer bojo lahko sami delali. Ampak če hočeš zdaj ti res prijeti nekam noter, je ful lažji, če imaš podporo. Definitivno lahko sam, ampak je lažji, če imaš ti podporo. Nekako pri vseh stvarih, da te nekdo usmerja, da ti pomaga čez neke te težke emocije iti ali pa da ti mogoče da v pogled v nekaj, kar ti še nisi sposoben videti. Ne? Tako da ja, pri ženskah imamo v bistvu to, da se začnejo čutiti, da se povežejo s telesom nazaj, da se počutijo varno, ful je te varnosti, a ne, ker je to generacijsko večji problem pri ženskah kot pri moških, a ne, ta varnost, da se počutimo varne. Tudi z moškimi, a ne, to je pač zelo generacijsko, zelo ta zgodovinski vzorc, ki se ponavlja, a ne. Potem pa tudi samo podoba sprejemanje sebe, svojega telesa, ljubezen do sebe praktično in ja, ta kontrola. Okay. To. Cool. Prej si parkrat omenila, bi se ostavil še na tem aspektu seksualne energije, moške, ženske energije. Kako ti to dojemaš? Ker vem, da so različni pogledi na to, ne? Ampak če se mi zdi, če dobro znaš integrirati in moško in žensko energijo, lahko ti to ful pomaha. Ja. Tako pri moških, kot pri ženski. Da se malo še pri tem ustavi. To se mi zdi, da je tudi kar abstraktna tema, ta ženska energija, moška energija. Žensko energijo se mi zdi, da se ful preveč povezuje s tem, da je pač taka mila oziroma ja. To, moška ja. Energija pa preveč taka ma, ta, ko se reče, toksična, aha, toksična moška energija. Okej. Okay. Pa ja, jaz bom mogoče, da najprej tako razdelim, kako se jaz to predstavljam. Pač je energija in imaš, rečemo, da je energija ena vrv. In imaš en konc in drug konc. In pač to so samo dva različna pola in zdaj ljudje to poimenujejo kot žensko-moško energijo. Zdaj, ker večino žensk je bolj v
enem polu energije, večina moških bolj v drugem polu energije. Okay. Vsi pa imamo to vrv vseb in vsi imamo ta dva pola in cilj je tudi najdeti balance med tema poloma. Zdaj, obstajata torej dva pola in vsak pol ima plus pa minus. Okay. Ne? In naprimer, če rečemo, da je pač neki ženska energija, neki moški energija, imaš pozitivno, zdravo žensko energijo, imaš negativno, nezdravo žensko energijo in isto zdravo in nezdravo moško energijo. In kaj se dogaja zdaj je, da ta toksična moška energija je pač nezdrava moška energija in tudi nekak nezdrava ženska energija, miks tega. Mm-hmm. Ne? In toksična ženska energija je pa pač nezdrava ženska energija in tudi malo nezdrava moška energija. Ne? To je pač vse tako prepleten. In v bistvu moraš pa sebi videti, tako se ok, mogoče, da še povem, kaj je nezdrava moška pa ženska, tako da malo ja, opišem. Malo tako za opis, ja. Torej, zdrava ženska energija je, da je ženska opolnomočena v sebi, da v bistvu čuti sebe, da izraža svoje čustva na zdrav način. Pa ne bomo rekli, da to ženska, rečemo to moški in ženska. Torej, da čuti svoje telo, da čuti svoje čustva, da jih izraža jasno, na tak način. To pa čuti moški, ne? To zdaj imajo moški in ženske ta pol. Nezdrava ženska energija pa je, da nismo povezani s svojimi čustvi, da ne znamo izražati zares svojih čustev, kar se predvsem vidi tudi pri moških, ne? Da jim manjka ta aspekt energije, torej ta aspekt ženske energije. Ko niso povezani s svojim telesom, niso povezani s svojimi čustvi, ful težko izražajo, kaj si želijo, kaj čutijo. Ne? Ful jim je težko pač, no, rajš to povejo na nek surov način, kakor pa da grejo, da so ranljivi. Mm. Torej, ženska energija predstavlja tudi neko ranljivost. Moška energija je pa pač ta neka odločnost, da greš za svojimi cilji, za svojimi željami, da stoji za sabo. Tak, uno, da si postavljen, rečemo nek steber je moška energija, ženska energija je pa kakor nek, v bistvu taka, neka voda, neka nek ples, pretočnost, tako. Ne, in v bistvu, ko imamo mi to združen, je pač neko ravnovesje pri nas. In je tudi ravnovesje v hormonih pol, med ženskimi in moškimi hormoni. Če pa pač karkolo tega in tudi pač povezane, tudi če imaš ti hormone neki več manj, je ponavadi se takoj naven vid, da pač imaš nek ženska in moška energije preveč, oziroma ti nekaj manjka. Tako da ja, jaz bi rekla mogoče zdaj, če posplošim, kaj se dogaja zdaj v našem svetu. Včasih, rečemo, da 50 let nazaj, so bili moški bolj v neki toksični moški energiji, negativni moški energiji, nezdravi moški energiji, ker so pač mogli biti ful postavljeni, že same vojske, vojnka so se dogajale in niso smeli biti ranljivi, ker so bili ranljivi, so lahko umrli, čisto enostavno. In to se je potem prenesel z generacije na generacijo in se je pozabil, zakaj so že začeli tako funkcionirati, ne, da pač je bil to nek razlog, da so pač v tistem obdobju mogli tako funkcionirati in se zgubili to ranljivost. Ne. Ampak v resnici, kar je pa fora, je pa da znotri sebe, je bila pa ta steber čist fake in v bistvu so bili ful ranjeni. Ne. In ženske so bile pa pač tudi, rečemo, da skozi zgodovino čist tako, ne, niso smele sploh biti v neki tej zdravi ženski energiji, ker pač niso smele biti opolnomočene, ker jim je krščanstvo pa vera so jim to prepovedvala, ne? Ker opolnomočene pomeni tudi, da se svobodno izražajo, kar pa tega niso smele delati, so bile pač v neki nezdravi ženski energiji, kjer so bile pač odvisne od drugega, so bile v neki vlogi žrtve in so pač čakale na savior princa na belem konju, da jih reš. Ne? Zdaj se pa to začeli malo transformirati. Da, to pa v drug ekstrem, ne? Ja, zdaj šlo pa v drug ekstrem. In sicer moški so zdaj ratali ful bolj ranljivi in nimajo več neke vizije v življenju, ker faktorjev za to je več. Ne, pač od tega, da nimajo niti vzornikov, ki bi jim to dajali, niti ne vejo, kako do tega prijati, koliko pač moških pa je v napostavljenih moških figur v družini, ki pogledaš. Ne, pač. Sej ni za tega, ker pač ni teh vzornikov, ne moramo se napomenemo zgledvati. In zdaj so ful bolj te toksik ženski energiji oziroma nezdravi ženski energiji, nimajo te odločnosti, jasnosti. In ženske so še pa glih tudi v obratno, ne, ker včasih niso imele te svobode, niso imele svobodnega izražanja, so šli pa zdaj v to
svobodno izražanje skozi moški način in so zdaj v ful v nezdravi moški feminizem, ne za reči, politično. Ja, ta toksičen feminizem, ki se zdaj dogaja, definitivno to je. A ne, tako da, ampak jaz mogoče gledam malo pozitivno na to, rečemo, da zdaj smo prišli do nekega pika, ker so pač spet vsi nesrečni, a ne, ženske mislijo, da morajo vse same, ampak vidijo pač, da ne morajo in da tudi nočijo. Moški pa tudi vidijo pač, da so začeli zgubljeni in nočijo pač, da jih ženska vota, ne. In se mi zdi, da se zdaj bo začel, da se zdali več moških in žensk zbuja in hoče najdeti balance med temi energijami. Ne? Ja, se mi zdi, zato je recimo na moški strani ta Andrew Tate dubo toliko pozornosti, ker jih se mi zdi to moško. Čeprav on je šel spet, se mi zdi malo preveč v ekstrem, ta toksična moškost, ampak se mi zdi, začel pokazati fantom, spoh mladim fantom, da pač morajo biti opolnomočeni, ne, delati, pač biti trdni v notretje. Ne. In se mi zdi, da se je nekako usrekla, začelo to. Ja, se mi zdi, da on zelo zagovarja to, kar je bilo pač 50 let nazaj, rečemo. Čeprav tudi tis ni bilo zdravo, a ne? Ampak ja, nekako, jaz mislim, da Mislim, tudi zato je začno dobava toliko pozornosti strani pozornosti fantov izvratea, ki jim dosti manjka. Ja, manjka jim. Pač iščejo vse, nek. Zgubljeni so in iščejo vse, in, ampak jaz bi se sem želela, da imajo mogoče nekoga, ki je malo bolj zdrav moški za vzgled. Ker Andrew Tate pač ne spremam ga toliko, pač veliko sem zasledila teh klipov, veliko zasledim tudi mešano mnenja o tem, da v bistvu pač on dela veliko za cloud, tudi teh pač negativnih stvari, ne, oziroma tako tist, kar vedno bo vse vžgala, ne, ampak da na koncu v bistvu govori zelo dobre stvari, tako da tukaj težko podam svoje mnenje, ker nisem pač opredeljena ful, ampak overall tudi sporočilo, ne, tudi če si ti znan, moraš imeti neka odgovornost do tega, kakšno sporočilo prenašaš širši publiki, ne sem tisti, ki bojo si pogledali celoten 3-urni podcast, ne, to mogoče moram tudi zase upoštevati, daj. Da pač se vidi, ne, da se, ljudje se hitro ujamamo na nekih površinskih stvareh, ne, in ga, fantje preveč dobesedno vzemajo vse stvari, kar reče. Moraš imeti zdrav razum zraven. In kako recimo lahko nekdo začne, se pravi, ali moški, ali ženska, fant, punca, se pravi, delati na tem, se pravi, balansu. Prvo je sigurno zavedanje, ne? Ja. Se pravi, da spoh veš, kaj se dogaja, in potem se mi zdi, da je akcija. Ali kako ti gledaš na to? Oziroma, kaj lahko narediš za to? Ja, greš na terapijo. Pa čisto enostavno. Začne se v bistvu, začne se opazvati, probaš biti ta nek opazovalec, tiče perspektive, a ne, da vidiš sebe in svoje stvari, kako funkcioniraš v življenju in da se začne spraševati. A sem srečen? A bi lahko izboljšil? Kaj me mod? Kaj mi je cool? Tako, pač neka samoanaliza in da si najdeš pač tudi podporo. Pač to je ful pomembno, zato, ker težko je prideti na začetku to noter, če pač ne veš točen kaj in kako, ker se hitro jameš tudi na pačnih informacijah in lahko pač pride do prej težav, kakor pa pač nekih dobrih stvari. Ne? Top. Veš, kaj sem te še tel vprašati, na tvojem profilu vem, da delaš, se pravi somatski coaching in terapija zavestnega dotika. To me je zanimalo še, kaj to zgleda oziroma kako to zgleda, kaj to pomeni. Ja, zdaj sem začela ponujati somatski coaching, to je v bistvu to, kar se jaz učim za sex and relationship coach in somatsko pomeni samo telesno. A ne, torej, da je coaching, ki je zelo povezan s telesom, da se hodi telo, da se dela v bistvu s podzavestjo in skozi telo. A ne, ker veliko coachingov, teh življenjskih, deluje tako, da te pač oseba vodi, da ti daje na svete, kako pride do boljšega življenja. Jaz pa probam iti, ti pomaga, da greš vase noter in znotri sebe najdeš pot, po kateri želiš hoditi in pot, za katero veš, čutiš, da je zate najboljša. A ne, ni toliko tega sugestiranja, kaj jaz mislim, da je dober zate, ampak da ti najdeš način, kaj je zate dober. In da to najdeš skozi telo, da se začneš čutiti, da začneš v bistvu najdeti željo po spremembi znotraj sebe, ne zunaj sebe. Tako nekak. In tako, kako to poteka, se pravi, skozi neke masaže, terapije? Sam coaching je v bistvu tukaj. Pač skozi pogovor, trenutno izvajam pač online coaching, pogovor in razne vaje, ki greva noter v telo. Pač to je zdaj čisto odvisno na čem,
kje imaš izzive, a ne zdaj je to intima, so to čustva, je to pač nekaj od tega, pač, kar je bolj povezan z mojimi tematikami. Tako da ja, je bolj nek pogovor in izkustvo. Mm-hmm. Prej izkustvo kot pogovor. Pogovora je pač vse malo, kar moraš komunicirati, mm-hmm. ampak bolj je izkustvo in kaj ti izkusaš vse vnotr. Kaj pa tako. Ta terapija zavestnega dotika, to pa verjetno ja. Na fizični ravni. Terapija zavestnega dotika so pa ena taka zelo transformativna in globoka izkušnja. To je v bistvu kombinacija masaže in terapije. Okay. Bi rekla, da je mogoče tudi malo podoben tantrični masaži, so neki tantrični principi, ampak ne čist. In sicer je fora, da je jaz tam v bistvu skozi dotik, zavesten in poln ljubezni dotik, pomagam tebi, da skozi telo začutiš stvari, spet je pač ful telesno usmerjeno. In kaj se ti dogaja spodi in kar pride na površje, s tistim potem delava. Ne? In je res, pač dosti je telesno in masažno usmerjeno skozi ta dotik, ker kaj nam manjka v življenju, pač ljubezen, a ne? Dotik in ljubezen in ta zavestnost. In ko ti vidiš, da je neka oseba tam zate prisotna in da ti da ljubezen in dotik, ki je mogoče nisi dobil od staršev, nisi dobil od sebe, od partnerjev, te lahko ful pohila. Mm. A ne, lahko sam sebe ful pohilaš, si daš prostor, da začutaš stvari, ki so ujete in da jih sprostiš skozi ta dotik. Mm. Ful je lepo. Meni je ful pomagal, pač meni za te terapije tako svete. Ful zanimivo. Mm. Jaz sem rekel, zdaj nam gre čas proti koncu, mm-hmm. tako sem rekel, da te še prašam, ne vem sicer, če je res, ampak sem zasledil na enem podcastu, da si bila tudi striptizeta in ja, okay. erotična maserka. Ja. Dej še malo to na hitro okay. povej zgodbo. ja, v bistvu, koliko je bilo to? Ne vem, koliko sem bila stara? Koliko 22, 23, okay. 22, 23? Tam okol sem začela delati kot erotična maserka. V bistvu je bila fora, da jaz imam pač tak urnik, ker imam veliko treningov, ko sem trenerka košarke še zraven, da enostavno pač ne moram imeti neke redne službe od do, ne. In sem iskala neki tazga, kar bi lahko jaz delala, pa da ne bi pač bila 8 ur tam, da pač lahko kombiniram. In pa sem zakaj zasledila to erotično maserstvo in pa sem tako pa dobra, ne, sej to je neki tazga, ki bi mogoče me pripeljal do neke večje prakse, nekaj takrat sem že raziskvala seksologijo. In glavno mi pol sem jaz šla tja na vajanje in sem tako, le, grem probati, da vidim, če mi je cool. In sem šla na vajanje, en dan sem imela tisto vajanje, bilo je zelo grozen, pač bilo je najhujši primeri ever. Doživela sem pač, prišli so sami starejši ljudje in se ne da je z njimi kaj narobe, a ne, pač so znajo biti zelo korektni, ampak večina jih takrat ni bila. Pač prišli so umazani, tako pač bila in ne vem. Jaz sem sicer takrat bolj opazvala, kaj je druga maserka delala, nisem pa še zraven, ampak ona je pač tam imela nek svoj način, ki meni ni bil v redu, da je pač dobesedno so je tisti detki tam skakval, pač tako imela je tako roke, okay. na vagini in oni so pač se drgnali tam bom njo. Pač mene je bilo to, če je to erotična masaža, ali pač no fucking way, a ne? Ampak pa sem jaz nekak začutila, da je neki tam zame, a ne? In sem dala pač tiste ljudi na črno listo, da pač njih ne bom imela. In pa v bistvu sem začela delati, v bistvu bo tako vmes, jaz sem imela uvajanje, pa je pa en mesec bil tisto zaprtje korone. To je bilo takrat. In sem imela en mesec časa, da razmislim in sem vsak dan razmišljala o tem, bi šla jaz to delati ali ne. In pa sem tako, lej, pejt probat, ne vem, dvaka, trika, če ti bo v redu, boš videla, ne. In pol sem šla jaz to delati in v bistvu sem se ful naučila. Bilo je ful dober v eni strani, pa v drugi strani je bilo pa tudi zelo traumatično, zato ker ljudje tja, ki pridajo, niso vsi, ne pridajo vsi s čistim namenom, ne pridajo vsi tja, da se ti bojo prepustili in da bojo samo uživali v tem, kaj jim ti izvajaš erotično masažo, ampak so prišli tudi tja, da te bojo nadvladvali. In tam je bilo ful, tako jaz sem čutila takrat, mogoče se nisem še toliko zavedala, ampak pol kasneje, kar sem začela dojemati, da je bilo ful ene energijske zlorabe na nek način, ne? Ker pač folk je plačil in je mislil, da pač si ti zdaj tam njihov kos mesa in lahko delajo s tabo, kar hočejo. Predvsem pač so prihajali tudi neki uspešni ljudje. V Sloveniji, ki, ne vem, prišel je
En direktor neke ustanove v Ljubljani, in pač se mu je prav videl, da se cel life bori s tem, da mora pač nadvladati, ne? In je hodil tam mene nadvladati. Ne? In jaz sem mu pač ono, jasno postavila mejo, pač za parmentov ni. In ne vem, tudi hočejo, veš, mar se kjeri, da kaj doplačati. In problem pa je v tem, da pač nekatere ženske to pustijo. Ne? Sicer jaz sem delala v salonu, v Trzinu, kjer... kjer se to načeloma ni dogajalo, ne, da ni prišlo do nekih dodatnih storitev, do pač praktično prostitucije, ampak ja, vem pa, da v drugih salonih se to dogaja. Tako da imela sem zelo tako mešano izkušnjo in v bistvu sem imela zelo za predelati pol tudi te energije, ki so pač hotele me nadvladati in ki so me dojemale sam kot kos mesa. Kar pa nisem vedela in je bila ful dobra stvar, je, da sem v bistvu jaz že sama po sebi šla ful z neko zavestnostjo in ljubeznijo v te terapije oziroma te masaže in nekako zdaj, ko izvajam terapije zavestnega dotika, vidim, da sem v bistvu že izvajala dost takrat to. To je dost na tantričen način, kar se pa nisem zavedala. Tako da, erotična masaža je drugač ful dobra za pare. Jaz bi priporočala parom, ker se želijo mogoče malo popestriti, pa malo več razširiti svojo izkušnjo spolnosti. Ful dober. Pri parih sem jaz ful uživala, pač, naprimer, pri erotičnih masažah, pri parih, lahko par tudi med sabo ima spolni odnos. A ne, ti imaš pač kot maserka neke meje, pač lahko samo praktično maseraš, samo skozi dotika, ne. In za paro je to ful lepa izkušnja, ne vem, mene je bilo ful seksi. Pač jaz, ko sem dobila par, moj sem se ful dobro počutila. Pač tako, to sem tako učila, enkrat je prišel en par k men in sta bila va tako malo mlajša, mislim, tako malo mlajša, ne vem, koli 30-40. In sta bila tako ba ful seksi, a veš, tako povezana s sabo. In jaz sem tako, fak, v tem trenutku si pa prav želim, da bi lahko imela trisom z njima. Pač tako, ful je bilo hot, no. Tako da ja, sem delala kot erotična maserka ene pol leta. Pozitivne, ne pozitivne izkušnje oboje, sem dubla. Delala sem pa tudi kot en dan sem delala kot striptizeta. Šla sem pač probat, ena moja kolegica je delala tam in je rekla, daj pej, to bilo ful zate. In če moram zbirati med erotičnimi masažami in striptizom, bi definitivno zbrala masaže, ker striptiz to pa je samo manipulacija. Ti prideš tja in ti moraš samo manipulirati folk in meni je bilo to ful za denar, ne. Meni je bilo to ful neprijetno, počutila sem se, kakor da izigravam tiste moške in lažem v obraz, pač jih zavajam in take karme si pač možem nakopati, iskreno. Mm. In tudi ženske, ki to delajo, so zgubljene dost. Pač mislim, ko bom rekla, se mi zdi, da je več erotičnih maser, ki znajo biti zavestne, kakor pa več striptizet, ki so zavestne. Si pa ful želim iti v en striptiz bar, kjer bi pač bile noter zavestne ženske. V smislu, da pač bi delali zavestno to, da ne bi manipulirali ljudi, ne. To bi pa še jaz delala. Pač jaz uživam, pa to ne vem. Obstaja? Ja, obstaja. Zasezdila sem, da je v nekih večjih mestih po Evropi, da so taki zavestni klubi, pa tudi v Ameriki, ampak pač tega v Sloveniji, če nisem si zasledila. Ker jaz bi si ful želela, meni pač je dober, jaz se rada počutam erotično. Jaz pač rada sem v erotični energiji in izžarevam to in meni je cool, če me ljudje v tem vidijo, ker se mi zdi, da ti, ko vidiš osebo, ki je opolnomočena v svoji erotični energiji, da te ful inspirira, ful je inspiracija taka, wow, pač jaz bi tudi to, ne, in jaz želim to pač tudi na tak način ljudem daje, zato imam tudi pač OnlyFans, ne, in bi si želela pač, bi pač, če bi obstajal tak klub, kjer bi bila pač zavestno erotični striptiz, da bi pač z veseljem šla kdaj tja delati. Tako. Ful dobro. Evo, ja. Zaključujemo ful pozitivni noti. Zdaj za konc imamo pa za vsakega hosta dve vprašanji, ki so direkt vezani na tematiko podcasta. Okay. Se pravi benesere, dobro počutje. Kaj zate pomeni dobro počutje in trije na sveti za več dobra počutja? Za me pomeni dobro počutje, da sem sproščena v telesu. In da sprejmem pač stanje telesa čustvenega, kakršnokoli je, ne. Torej, da sem povezana s svojimi čustvi, da jim dovolim, tudi če se slabo počutam, da se dovolim, da slabo počutam, da znam to skomunicirati, to mi je zelo pomembno. Tudi, naprimer, če prijem kdaj na trening, pa nisem dobre volje, pa če spovem to mojim tamalim, a ne, zatega, ker si zaslužijo to vedeti in da pač ne prenašam to na njih, a ne. To, da imam zdrav odnos do telesa, da športam, da
se poskušam zdravo prehranjevati, da si dajem nežnost, da si dajem tudi to, kar moja duša rabi. To je v bistvu za me zdravo počutje. Kaj pa recimo tri na sveti, če bi jih lahko strnila? Naučite se čutiti svoje čustva in jih komunicirati. Ne se bod soočati s svojimi triggerji in svojim egom. In ko uživate, dajte dihati zraven. Top. Evo, super pogovor. Hvala, ker se je udeležila. Hvala za vabilo. Ful dobra izkušnja. Tako, zdaj lahko še malo deliš, kje te lahko ljudje spremljajo, kje te lahko dobijo. Se pa, kad si že omenila. Ja. Lahko me spremljate v bistvu skor na vseh socialnih omrežjih. YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, kot Pleasure Mermaid. Prihaja tudi moja spletna stran, ki jo boste lahko najdeli, če boste vtipkali Google Pleasure Mermaid. Lahko tudi delate z mano, izvajam različne delavnice, kot so orodje za izražanje čustev, ali pa temple, vabljeni temple so ful zakon, so bolj usmerjeni nekak intimno, čutno, čustveno tudi, telesno. In pa, kar bom začela ponujati od teh online programov za ženske in moške, tudi za pare, v marcu, to lahko že povem prvič, bom v bistvu povedala javno, v marcu z Niko Rozman bova naredila tudi retrit za pare, 3-dnevni retrit za pare. To bo vrhunska izkušnja, fulenga časa, znanja je vloženo v to in kdor je v paru, dalj časa, krajši čas v zvezi, res priporočam, to bo dvignalo vaše dojemanje sebe in odnosa na next level. Top. Ja. Mi boš poslala linke, da bom dal v opis epizode, tako da lahko vsi dobijo. Tako da, eko, hvala še enkrat, super pogovor. Hvala tebi. Upam, da ste uživali, da ste se kaj novega naučili. Ne? Tako da vzemite, kar je bilo dobrega, puste, kar je bilo pač, kar ni za vas. Ne? Tako, točno to. Tako da, hvala še enkrat in se vidimo. Čau, čau. Čau, čau.